Spoštovani diski, cenjene ploščice, Luka in Jaka, hladna kot bremze svetovnega prvaka. Lepo zdrav, cenjene gledalke in gledalci. Ja, še z naše strani eno srečno, zdravo in bencina polno leto vam želi ekipa brez bremz. Tako je, in v bistvu novo leto že kar tradicionalno pomeni tudi začetek sezone Supercrossa. Ja, ja, to je zdaj, se mi zdi, kar ena najbolj vročih vikendov je bil za nas, ki spremljamo malo Supercross in ja, kar veliko se je dogajal, veliko je bilo enih prestopov, tako da itak bomo še rabili kar nekaj časa, da se navadimo na te nove barve, številke, vse. Ja, veliko enih novosti, ne, pa torej v soboto je potekala prva dirka sezone v Anaheimu in ja, v bistvu je bila že kar takoj akcija, ne. Zdaj, če začneva z lights kategorijo, v bistvu smo dobili že pred samo dirko kar veliko enih slabih novic, ne. Ja, najprej strani Star Racing Yamaha smo zvedeli, da je lanskoletni West Coast prvak Justin Cooper poškodoval stopalo, ampak ja, poškodba je pa kar kompleksna, tako da je nažalost izločen iz letošnje SX sezone. Ja, pol smo pa dobili v bistvu še iz strani HRC Honda, oziroma smo na socialnih omrežjih zasledili en posnetek, pa ga bomo zdaj lahko tudi videli. V bistvu Jet Lawrence je na treningu pred dirko kar grdo upadel, v bistvu si je poškodoval rebra in mišljen je bilo, da bo vozil West Coast, torej da bi mogel že zdaj nastopati v Anaheimu, ampak zaradi te poškodbe so se pri HRC Honda odločili, da bo njegov brat, torej tudi timski kolega Hunter, vozil West Coast in pa da so Jetta dal v East, torej v bistvu s tem še ohranjajo upe v obeh divizijah, tudi za naslov. Ja, tako kakor ste videli lahko na posnetkih, kar dosti grdono, ampak se mi zdi, da je tega kar veliko. Ja, če gremo na Anaheim prvo dirko, proga ni bila glih najlažja, tako da smo že na treningih lahko videli kar ene par grdih pacov. Med njimi tudi Colta Nicholsa, lanskoletnega East Coast prvaka, ki je imel tudi kar grd padec. Ne? Ja, tukaj le vidimo tudi na posnetku. In v bistvu, ja, res slab začetek za Star Racing Yamaha, v bistvu so zgubili dva prvaka že pred začetkom, ampak vsem, mislili so vsi, da so se nam, oziroma da se na ta način vrata na široko odpirajo kakšni druge ekipi, drugim tekmovalcem, ampak na koncu vsem dirko dubil Christian Craig za Star Racing Yamaha. Tako da ja, so imeli, imajo backup, ne? Ja. Se je tudi kar dosti tekmovalcev, tako da ja, če gremo malo na rezultate, 250, se pravi Christian Craig je zmagal, Seth Haymaker je bil drugi, Hunter Lawrence pa tretji. Ja. Kaj pa zdaj pa 450? Ja, spet, noro, ogromno enega dogajanja, kar težko je bilo slediti skozi akcija na progi. Mene je iskreno od vseh najbolj presenetil Chase Sexton. Ja, v bistvu, mislim, je bilo za pričakvat, ja. se je govoril dosti od njega, tudi lan je pokazal par lepih tekem, pa je imel kar dosti težav s paci pa s poškodbami. Tako da malo smo pričakovali, ampak nismo pa že na začetku toliko, tako da ja, se je držal rocna. Tako je. Na začetku je že zgledal, kakor da bo šel mim, na konc ja, pa dvakrat padel, pa zaključil kakor peti. Tako je. Kar je še zdaj odlično, spoh za dva paca. Itak, ja. Je pa njegov timski kolega Roxen v bistvu brez kakšnih večjih problemov, s kar lepo prednostjo, v bistvu začel sezono, tenkaj jo lani končal, ne, na vrhu, ampak spet, takoj za njim, Cooper Webb. Cooper Webb, ja. Tako da mislim, da bo v bistvu to rivalstvo, da se bo nadaljevalo tudi tu v letošnji sezoni. Ne? Ja, mislim, zdaj Webb je favorit kar velikih, tudi moj, jaz bi kar rekel, da bo on ja, sigurno, znovu spet zaključati kot prvi, pa obdržil to enko na svojem motorju, ki jo vozi letos na Supercrossu. Ja, izkoristil se napake vse in zaključil drugi, ne? Ja, je bil pa spet na delu, ne moram im tega, tudi Justin, Bam Barša, spet so pokale stegnenice. Tokrat je bil na udaru Jason Anderson. V bistvu, ja, Anderson je Baršo prehitil, mislim, da za drugo mesto, ali pa za tretje. In potem v bistvu itak Barša mu ni ustal dolg dolžen, v bistvu ne. Eno ravnino, ja. Eno tako ritem sekcijo in je šel nazaj, ne? Tako, ja. Anderson je šel po notranji, ampak je bilo še placa za ja, Bam Bama, da se je... Za Bam Bama je vedno plac. Je. Si ga narediš, je zrihtu, ja. Ja, Andersonu je to kar uničil rezultat, ne, je končal kot deseti, ampak ja, najboljši del vsega tega pa šele pride, ne. Ja, mislim, vsi smo mislili, da bo zdaj to neka orang pizderija,
Kaj je Anderson v bistvu res dejansko ga izbal. Anderson je to uničal noč, končal je deseti, tako kot si rekel, Barša zaključil tretji, ampak ne. Kar naredi Jason Anderson je v bistvu na Twitterju in pa na Instagramu objav tole, kar lahko tudi zdaj vidimo. Ja. In mislim, da... No, tiste, ki ne vejo, Team Fright je v bistvu njihov merch in Justin Barša je v bistvu ta pullover tudi kupil. In ja, v bistvu, ja, tudi objavil. Ja. Tudi objavil in... da je svoj bonus, v bistvu, ki ga je dubil za podijum, tako s tem, ki je zbil Andersona, da je, je v bistvu tudi njemu dal nazaj malo, no, je kupil njihov pullover. Tako da ja. Mislim, lepo je videti, da na takem nivoju, kljub temu, da so veliki denarji v igri, ja, pa vse, da so fanti še zmeri prijatelji in pa da lahko v bistvu take stvari sprejmejo na tak način in v bistvu tako, ja, naredijo neko zajbancijo iz tega. Ja. Pač se mi zdi, da to ta šport ful rapno. Ja, ja, vsi vejo, pač po kaj so prišli. Tako da ja, mostove sta med sabo gradila pa tudi Malcolm Stewart pa Marvin Musquino. Ja, Stewart ni bil zadovoljen. Ne. Ni. In je tudi dal ven to. Ja, je dal vedeti, takoj po tekmi je dal vedeti, ampak ja, to je derkanje, nimamo kaj, v bistvu sta oba zaključila med top 10 in mislim, da bo velik še te ja, stvari. Ja. Zdaj ja, Musquino je v enem ovinku pač res agresivno, unika niste gledali, res agresivno pri letu. Mislim, hotel prehiteti Stewarta, ki pa itak ni popustil, tako da sta na koncu oba padla, pa sta bila oba na slabšem, ampak ja, je bilo zanimiv pol po derki, ne? Tako ja. Mislim, kar smo videli zdaj, le, mislim, da si lahko obetamo eno res hudo sezono, mislim, vse v bistvu neč manj nismo pričakovali od letošnje sezone, lahko bomo pogledali naslednjo tekmo že ta vikend v Oaklandu. In ja, to je v bistvu, kar se Supercrossa tiče, to. Zdaj pa še ena v bistvu dnevno najbolj vročih stvari, ki se trenutno dogajajo in to je Dakar. Tako, ja. Do konca sem še dve etapi, ne? Ja, zdaj, če se malo dotaknemo skupnega reda med motoristi, je danes v bistvu vodstvo prevzel Van Beveren, sledi mu Pablo Quintanilla, tretji je Gas-Gasov voznik Sam Sunderland in pa potem četrti Bareda in pa peti Valkner. Ja, mislim, zanimiv, jaz tudi spremljam. Sej, itak gledam videe na Instagramu, mi zdaj že naprej jih meče pa vse itak skupi. Tako da super, mislim, super je videti, ampak kar malo nemogoče, da po, ne vem, 4 urah etape so fantje v sekundah pride v cilj. Ja, pač to je, mislim, tudi zdaj do konca sta še 2 etapi, pa so v minutah odpeljali, ja, pa že ne vem koliko. Noro, ja. Je pa, kar je pa tudi noro, je pa to, da je v bistvu, mislim, da peti stage, je v bistvu zmagal Petrucci, Italijan, v bistvu, ki je vozil MotoGP in to je v bistvu, s tem je v bistvu tudi spisal zgodovino, ker je v bistvu postal prvi MotoGP voznik, ki je osvojil stage win. Ja, mislim, to je bilo kar zanimiv, pa tudi sam se je videl, koliko je bil zadovoljen, ja, tudi ja, intervjuji, ja, ja, solze. Ja, vsi smo bili veseli za njega, definitivno si je zaslužil, pa ne, težko bi pomislil, da nek MotoGP voznik lahko pride na offroad, ja, pa res nekaj to naredi v tem, tako da ven se je mogel res potruditi, sicer tam so visoke hitrosti, kar mu ni tuje, ne? Ja. Ampak je pa vse itak drugo je pa drugače. Točno to, ja, res so pa niso, ne, ja, podobnosti, se, ampak ja, mislim, da si noben ne bi upostavil ali pa napovedal, da bo Petrucci v bistvu na stageu, kaj dolg več ur, v bistvu prehitil vse te fante, ki so v tem že pač res dolga leta. Ne? Ja, zdaj pa ne smemo še pozabiti našega Marčata, ne? Tako, Simona, ja, Marčiča. Kaj pa po 10 etapah je današnjo 10. etapo končal na 9. mestu v svoji kategoriji Original by Motul, tako da tudi solidno se matra, tako, tudi ja, ga spremljamo lahko na povsod v bistvu, če ga ja, sledite, tudi lepo, ste lepo videli. Ja, je priden in v bistvu dnevno objavlja videe, rezultate, v bistvu te recape po dnevih. Tako da za več informacij lahko pogledate tudi njegov Instagram profil, boste videli, kaj se z njim točno bolj dogaja. Točno, ja, pa lahko tudi malo začute, kaj Dakar sploh je. Točno to, ja. Vem on v bistvu direkt pove, kaj se dogaja. Tako da super, super, Marčič, sem tako naprej. No. Točno to. Srečno še do konca tele 2 etapi. Ja. Pa se vidimo pol, ko priješ nazaj. Tako. Da malo pove. Ja. No, zdaj pa v studiju pozdravljamo, lahko bi rekel, kar legendo slovenskega speedwaya, Mateja Žagarja, ki je svojil, lahko rečemo že, kar vse, kar se osvojiti da v tem športu. Kaj mu manjka, bomo pa odkrili malo kasneje.
Ja, živijo Matej, najprej hvala, ja, da si se sploh odzval po vabilu in mislim, jaz že komaj čakam, da začnemo, pa zvemo, kakšno sočno še iz tega športa, pa od tebe, ne. Ok, lep pozdrav sem. Ja. Nekaj je živčno. Mars, kaj sem bil, ne, moj tlada pa še ne. Ja, vse ja. Vse enkrat prvič, ne. Vse enkrat prvič. Nisi bil še nikoli na podcastu, ne? Ne. Tudi kje v tujini še ne. Ne. To je v bistvu tu kar čas za nas bilo rekel, ne? Ja. Da ne, jaz sem rekel, da ko imate že glik brez brins logotip, sem nekaj pa... Ja, ne? Ja, to si ti. Ja, to si ti, ja. Tako da, veš, ne, avtorske pravice, ne vem, ne. bomo ti dali, da lahko uporabiš naš logo na svojih dresih. Gledalci, ali opazovalci se nekaj ne reče, ampak... To je že moje za domov. Ja. Smo se, si je že zboril, no. Ja, tako je. Zdaj, to je ta deal. ja. Na tej točki lahko nagovoriva v bistvu vse gledalce, da zastavijo tudi vprašanja med oddajo za Mateja, na katere bomo pol v bistvu tudi odgovarjali ob koncu. Ja. Zdaj, ja, krdej. Krdej. Ja, dobro. Malo sva brskala po netu, sva veliko enih zanimivih stvari izvedla o tebi. En je bil tudi ta, da imaš vzdevk žaga. A je to res? Internet laže. Internet laže, ja. Ja. Dobro, ja, imam internet. Dobro, kaj je tudi res, ne? Ma, kaj pa me, žaga, kaj pa vem, bolj vzdevk je mogoče bolj stojine, veš kva, kaj folk ne zna. Ja, je kar žaga, težek prijimek. V Angliji sem bil marske, ne, tako da. Anglija je bila tako spektakularna, ne. Ja, to je zmer, ko pridemo Slovenci v kakšno drugo državo, tudi Kutnar, to je... Težko je, ja. Vse sem to, ne. Ja. Ampak ja. Ja, zdaj pa najbolj, da začnemo kar na začetku, ne pri začetkih. Wow. Ja, sem se potrudil zelo. Kako se je pri tebi sploh začel vse skupaj? Pa si smo rekli, da nam o tem govorili. Ne, ne bomo v začetkih. Ne, ok, lahko. Kako je bilo... Valjda nekaj. Oče pa že nekaj dirkal. Ja. Ampak v unih časih se veš, ne, kmetija, ja. Familija, bajto bilo treba graditi, bla, bla, bla. Ni imel enega, bom rekel, ene doze, da bi se sploh razvijal. Ne. Ni imel pa možnosti, da bi se razvijal, ne, kot en profesionalc. Bil je zelo dober, tako pravda, ne. Bil je zelo dober, ampak ok, familija je bila na prvem mestu in pa pač, da bo otroc imel po moje kaj doma za jes, pa da v toplo, ne. Ja, itak. Za kar sem mu hvaležen, ne, da nas ni zeba. Ampak tako, no, drugač pa oče je dirko, pa normalno, motori so bili skozi pri nas doma, ne. Ja. Prvo moj motor je bil kva? Tomos, Tori. Smo vsi podobili, jaz po moje sem tudi imel, ja. Tori, top, le, motor. Sam tank je bil problem, ki je bil s plastik, če se ga pretegnil in začel pušati. Ja. Jaz sem ga tudi zbal. Ja, to je bilo kar. Ne, iz poliestra, ne. Da si lahko kar s poliestrom zamazal. Ja, tako. Tam smo imeli, bili smo se enčov na delu, Jošt, Svetek, tako da on ga je takrat zrihtal. Ja. Pa pa naprej, pa pa oči kaj, na 60 ga je dal, pa pa že drugač delal motor. Ja, itak. Pa pa tako naprej, ne, in valjda. Ampak drugač sem ves hotel bolj cestake. Aha, cestne dirkat ali pa kros. Pa oči, kolej, mislim, mati, jaz ga kličem mati, pri teh letih se smešen zdi, ampak ati, ne. Ja. Je rekel, pač to so prej veliki stroški, ne. Ja. Kar je v bistvu še danes se to ni spremljalo, ne. To je, ja. 30 let nazaj je bilo isto, ali pa ne, koliko zdaj je še zmer isto, kot zdaj vidim, ne. Pet probat spide, ne. No, jaz sem še probat. In se je tako začel. To je tole. To je to. Drug in... ja, ne gre, ne da se veni. Pa se v bistvu, lej, sem hvaležen, da me v bistvu to upelo. To, ko mi je ta šport dal sladki grenki vseh izkušenj, kar jih lahko najdeš na tem svetu, po mojem je vse in odraščan in vse, se veš, vojske zdaj ni, ampak se mi zdi profesionalna šport je pa kar strezen parkrat. Ja. Itak. Zdaj, mi do oba prihajava iz motokrosa, v bistvu velika večina začne že v otroštvu, no tudi mi do sva oba. Pri speedwayu je pa to malo drugače, ne, kot speedway sam šport. Kdaj se v bistvu, mislim, motori so kar veliki, nima prav necega, a obstaja kakšen res mejhen motor, da je? Motocross je, se mi zdi, matera motošporta, se mi zdi. Osnova. Ja. Ja.
Tako da ste lo srečni s temo. Je pa en problem, zdaj je motocross večjih je, ne? Ja. Pa se mi zdi, ne vem, jaz pravi, da spide bolj navaren, za me motocross bolj navaren. Ja. Ne vem, ne vem, lepa čokaj. To bi se lahko vsi kregali, ne med sabo. Ja, jaz tudi vidim Speedway. Sem imel kroske še zmerih, imam jih bom tudi najbrž imel. Vozim se vedno manj. Ja. Iz tipičnega razloga, da se nam skanto, ne, če se že, se ne Speedway. Ne. Ja. Ja. Ampak kros je pa top osnova. Jaz vedno pravim, če kros peleš, da se matraš, Speedway peleš z eno roko. Ne. Ja. Če ga obvladaš. Ne. Jaz vedno sem kroz trener sem zaradi tega, da je bilo mene Speedway lažje. Ja, itak je. Pa se tudi vsi ostali v bistvu MotoGP lahko vidimo, sploh zdaj po zimu vsi hodijo. Ampak gledaj, Marke se je zdaj skantal na krosu. Ja. Tako da, se to lej, ni enega recepta. No? Ampak za Speedway, ki sem jih vprašal, vse to obstaja. Aha. Ni to zdaj neki ful staro, ampak rečemo, zadnjih 5 let so se pa ful te klase razvile, 125, 250, motori so tudi manjši, vse je že prilagojeno. Sam pri nas je pa še zmerka, da bi Lado Nivo imeli tle, tako da ni več razvito. Ne. Pa verjetno rabeš tudi progo manjšo, zdaj z unim... Ja, steza mora pa seveda manjša, vse mora biti prilagojen, steza za enkrat nimamo male, da ne bomo zdaj naprej razglabili, zdaj v Ljubljani smo še ostali še brez tega štara. Ja. Ampak se, prihodnost je lahko svetla. Ne. Ja. Pri kjerih letih si pa ti v bistvu začel? Kdaj si se usedel ti na Speedway motor? 17 let sem bil star, pozno. Pozno? Ja, ful pozno. Ja. V bistvu si pol že kar nekaj časa bil v tem svetu motošporta, v bistvu niti bilo tuje, ampak šele pri 17-ih si šel pa na Speedway motor. Ja, skozi sem v kroske, prvo krosko, čakaj, bo to druga, se ne vem, od Roka Sitara sem kupil. 125. In ti sem dolgo vozil doma tam in to je to. Na steze nisem kol hodil, jaz sem bil vedno tako glavni na vasi, to je bilo zadost. Ampak da drugač pa neče kroz. No, pa sem pa rekel, ja, pa me pa to tako gnal, sem rekel, jaz bi šel pa dirkat. No, pa se je pa počel to zgodil. Ne. Pa ti rekel, da je pet Speedway probati. Ja, in Speedway sem šel pa probati, pa sto. Od strica sem se sposodil čelado. Aha. Čelada nova firma. Nova, rdeča, on je imel za cestaka, ki je imel takrat Kawasakija, ne vem. KX-a, 750, ne vem kva. In me je posodil z vizirem za cestaka. No in to bi imel prvo trening s pivim motorjem, zelo čelado. Pa sem pa tudi, kaj pa vem, en mesec sem jaz izposobljeno čelado od trenerja. Franci Degalina, ja, vozil. Mi je dal svojo čelado, tako da ja, to je bilo še vse ful dive na začetku. Čak, motor si imel že svoj, ali v bistvu klub, od kluba vse? Klub ga je dal in to je še zmer ostalo isto. To ne moram verjeti, da fantje, a ne ve o temu, mogoče danes, jaz zdaj ste izvedeli. Ja, se to, ja. Stari, priješ na Speedway, klub ti da motor, klub ti da opremo zdaj. Zdaj imajo res klubi veliko stvari. Ja. Metanol ti dajo, ole ti dajo, gume ti dajo, lej. Ja, probi, mislim. Mislim, probi. Če si že v motošportu, zakaj ne probo, ne, se koštalite na nač, razne probleme, ne, če lahko se kaj narediš, ne, če ni zglizno to, ne. Ampak lej. Če gre z glavo. Štarte pa se pravi, nekaj dan danes s tem kapitalizmu, ne, vsak gleda dnar, ne, ja, tle ga už po mojo najmo zgubo, ne. Ja, to je res, ja. Če že greš, ne, motošport, ne. Tako da, ja. Uprosti, krvaj. Kr, ja, fertik. Ne, v bistvu so tebe pol pod okrilje vzeli pr AMTK Ljubljana. Tako ja, se je začelo? Ljubljana. In še zmer sem, jaz sem zvez tem v klubu, se pravi, od prvega dneva upam do zanjega, tako da izvrsten klub, pa veliko so mi pomagali. Valovi so vedno gor dol, itak. Ampak izredno sodelujemo, tudi zdaj zadnje leta pač v Sloveniji nastopam, se jaz sem jih sam prosil za licenco dejansko in da me pač ne, po domač povedan, ne gnavijo z dirkami v Sloveniji in to je to. Ja, tako da nisi navedno če veza, ne? Ja, brez vezave, ampak še zmer, ja, ponosno zastopam AMTK Ljubljana in pa seveda Slovenijo. Vrhunsko, vrhunsko. Ja. Čak, se pravi, koliko časa si pa rabil takrat, se pravi, ta prvič, ko si uno čelado novo šel, na motor se usedil, a je bilo to je šport, to jaz hočem, je bila pred droga? Mislim, to je, vse veš, vse si kroz isto, ja. To je, ko greš ta prvič gor na stez, se neš, kaj je to, je strah, adrenalin, po moje je bil strah. Ja, vse skupaj. Po moje je bil strah, kva bo, ne. Jaz sem prej vidno te motori, fak, brez brenze, to ni mi šlo skrp, ne. Vedno, če je šlo po šrek, valjda, malo brenze, šlo in tret, ne. Ni, ne. Ja, ampak pa tam, pa dobro, Ati že prej dirko mi je malo
sem večinoma razložil, kaj pa kako. Ne. Pri spidu je večino problem folk dela, ki gleda 5 metrov pred sabo. Ne. Ja, ja, ja. Ti moraš gledati ful naprej, da vidiš, se pri motokrosu, kje se v vin konča. Če pa gledaš, ja, no ja. In te stvari sem že imel, popole, jaz sem v 4 treningih, to je bilo kva, 4 tedne v bistvu, ko sem bil samo enkrat na teden treningi. V 4 treningih sem v bistvu motor na polno pretegnil, sem že cel krog tišel na polno. Ja. Tako da, pol sem pa rekel, ja, to bomo šli pa naprej. Ja. Je pa ful una meja, veš. Začneš na ovinko, ne? Najprej ga vzameš, ne vem, 30 metrov, 40 metrov, ovinka govorim, ja, ne? 50 metrov. Pa že cel ovink peleš, ne? Ampak da bo una meja, da štiro nino celo tišu, ja. Pa už ga položil notar. Ja, sej to. To je pa, ne vem, ne vem, kad da bi šel na test mature zdaj, ja, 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 tista, ja. Veš, ne zihar feeling, kaj bo, ne? Ampak, ko pa daš tam enkrat čez po aparatu živance, ja, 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 ja. In to mi je tudi tati rekel, ko še enkrat to v svoje, to je uživance in je res, še do danes. Jaz po mojem, ko mleko dirka, da jaz sem še zmer motor vzel in moram še malo se spide pa jaz. Ja, ja, ja. In ljuštem to delati, no, mislim, hrat se penem, boš rekel. Hvala. Ja. A se spomnaš mogoče svoje prve dirke, pa kje se je odvila? Je valjda v Lendavi. Spomnaš še danes. 16.4.2000. Osmo mesto. 8 točk, nekaj taz. Ja. Vrhuska. Bi pa že prej pelo, sam smo šli pa s klubom na pripravo v Italijo, Badijo Calaveno. In smo tam že trenirali vrce, no? Ko pač bo dirka čez en teden, čez 14 dni. In smo že z vrce trenirali, tak, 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 no? In potem sem takrat zalešno dolina, ne, nekaj on, ne, tam je gas nekaj spustil, v glavnem. Zapela sva nekaj, jaz sem padel, zapiste zlom, puf, in sem dve dirke spustil. Aha. Tako da ja, vsi so dirkali, jaz pa ne, pa prva sezona, veš, kaj je to. Ja, itak, ja. No, pa potem, ja, jaz sem takoj prišel nazaj, tako da. Zakon. Si pa v bistvu že kar hmal, v bistvu že pred začel kazati svoj potencial. Ne? Zdaj vsi vemo, s kolikimi naslovi državnega prvaka se lahko pohvalaš, teh je res v bistvu 18 zaporednih, pa se ne bomo tega toliko dotikali, no, ampak najbrž se pa sigurno spomniš prvega. Je bilo to nekaj posebenega, ne? Kaj si prvega osvojil? Hvala, da je. Kaj začneš dirka, to ti je prvi cilj. Valjda. Ja. To ti je prvi cilj. Samo da povem tako malo, veš to, jaz zdaj v svoji karieri sem zamenil 3 generacije dirkačev. Ja, sej to, ja. Veš, to ti je damo mislilo. Jaz, ko sem začel, so še oni iz 90 let dirkali, ne? So li Pinter, Petrca, tam Lekše, ne vem kjer še, Farjan je bil takrat top pri nas, ne? Matej. Ja. In valjda, dal me jaz boljši od njega. Ne? Valjda. In meni je bil to vedno cilj, zagon, sem pač tak zagrizen tip, motori mi niso, se pravim, tuji. In je pač laufalo vse, normalno, kakšna poškodba pride, ampak jaz vedno tako pravim, ko začenjaš, a pa tudi pol, kadarkoli. Na treningih ali na dirki, jaz vedno pravim, na treningu je treba dati 110. Ja. Posto, pa svoje meje testirati. Ne možeš to na dirki testirati. Mm. Tako da jaz sem vedno pač včasih sem tudi na treningu, ki je obrisal, ampak čist iz pretiravanja. Ja, ja. Ampak se pravi, na sreče ni bilo meni poškod, pa in se je to vse normalno razvijalo, ker pri mladini najhujiš, ki je dober, pa se ustavi zaradi poškodbe. Ne. To je najhujša, ja. To je najhujša stvar. Ne. Tako da, lej. Jaz lahko rečem, sem imel srečo in še zmeraj manj, tako da, lej, ok. Aha. Smo pa lahko videli, da predlani pa nisi vozil državnega prvenstva, kako to? Ne, jaz sem takrat po 2018 ali 19 bilo zadnje, ne vem. 19. 19, ja. Pa sem s klubom se dogovoril, ker to je tako s tem stopnami dirkanja. Najprej ti to ful iziv želja, cilj. Yeah. Ko to enega dosvojiš, rata zleti breme. Yeah, yeah. Potem pa zgubiš totalno ambicijo in potem, ko imaš druge cilje, enostavno to rata tako breme. Ne samo sama dirka. Jaz večinoma dirkam v tujini. Jaz sem mogel na državno prvenstvo preletati z ne vem kje, celo ekipo sem prepeljati. Da ne govorimo tle o financah sploh, ne? Ker že tako speedway je saj dobro, da saj nekaj dobiš, pri krosu morate še sami plačati, da, da boste. Ne? Ja. Ampak že pri nas je to šok, da si dobil za zmago 270 evrov. Ja. To je bilo že mnogo. Ne? To, da minus delaš, to... Valda. Ja, mislim pa, da je še to neko breme pa vse skupaj, ja. Sploh po... Ja, in jaz resmo, da silen dan sem imel pa polsko ligo.
Ja. Ta pomembna tekma, k, ne, Manchester United, ki z Manchester City igra. Ja, ja, jaz pa ja, po celi noči v kombiju prišel, kaj je vzgona. Ja, okay. Itak, ja. Tako da te stvari enostavno so pretehtale, da enostavno sem se, hvala Bogu, dogovoril s klubom, da meni tega ni treba več pelati. Pa, kje je razlika, si 18-krat, 28-krat ali 38-krat? Ja, ja. Lej, nekaj nekaj osvojiš, greš dalje. Ne, tako, da. Tako, ja. Tako da v bistvu tudi v prihodne najbrž nima zdaj plana. Mislim, verjetno bo šel še kakšno pelat slovensko, ampak ja, drugač pa... Nikoli ne rece, nikoli sam. Ja, ja, se misli, da, ja, da bi po oficialno neki državno prvenstvo vozil, po mojem. Jaz lahko rečem, da ne vre. Ja, ker ja, to je v bistvu velik gledalcev, je glih to zanimalo. Je bo veliko vprašanj, ja, po mojem bi te radi videli, ne? Ja. Tudi na, na slovenskih državnih dirkah. Tako da največ vprašanje je bilo glih... Ja, pa sem je škoda v bistvu za, za slovensko publiko. Veliko so mi dal, jaz sem jim tudi nekaj dal, ker eno z drugim to gre. Ne? Rabiš ja, ja. Dobrega dirkača, da to vse pretegne, da ima vse, mislim, profesionalc. Ne? Sam je problem infrastrukture pa nas, ja. Čas. Nimaš to kje izvajati treningov. Zdaj v Ljubljani se pa nas, pa nimamo štadiona, ostal je Krško, Lendava, ne vem, kako oni tam kaj trenira, zdaj se sploh ne, ne sledim kaj tega, ampak mi rabimo objekt, vsaj tukaj v Ljubljani, da to lahko tržaš vsak dan, tako lahko treniraš, se razvijajo mladi, kadar, eventi so potem se prav tekme in to se skupaj pretegne, ne? Če pa ja. Ni nič. Ja. Škoda, no škoda, res, tako da ne mi zameriti navijači, gledalci, zakaj tukaj ne dirkam, enostavno, vsazga bi povabil z mano za en teden, ker sem potvoval, vsi bi ja. Rekel. Bi vsi razumeli, ja. Ja, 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 tako da lej, ni, ni lahko no, biti profesionalc, ki imaš toliko tekam. Se, se, v tujini, ne? Mi se ful selimo. Ne? To ni zdaj ja. En vikend, da ušti pet dni na enem mestu, ne? Vsak dan drge. Ne? Drugi, je bilo. Se zdaj pravim, nimam toliko dirk kot včas, ampak ta huj sezone sem jih imel 96, 98 dirk v pol leta. Po vsaka drge se veš. Tako da... Mislim, ja, lej. Ja. A eni trenirajo vsak dan, jaz sem pa vsak dan šel na avion ali pa dva, da sem pa šel na dirko, dirko po pa hotel nazaj, naprej. Pa zjutri spet naprej. Ne? Sam Tomaš, po koliko tekam na, na teden? To je najbrž cel teden moral biti. Jo, ne, jaz sem jih imel, jaz sem včas, rekord sem imel 17 dni zapore dirke. 17 ja. Dni zapore? Ja, ko se glih tako, čas, imaš kakšen dan prej, ja. Pa je pa kakšna dirka odpovedana, pa je prestava, ja. Ne vem, 14 dni ja, kasneje. Ja, ja. In ti prije glih, ne vem, un dan, ko imaš prej, paf, še una dirka. Ko včas so bile Anglije, da malo razložim, v ponedeljka je bila angliška liga, vedno. Aha. Tork se bila švedska, je bila švedska liga, v sredo je bila spet Anglija, zato ker enostavno Anglija je rekla, pa druge lige, do tork ne dirkajo, ker v torkih je švedska liga. Ja. Četrtek, petek je bila ista Anglija, ali pa ponovat petek, sobota je bil Grand Prix. Vse nedelje so bile pa rezervirano vedno za poljsko ligo. Aha. Se pravi, z GPA sem mogel jaz letati, pa tim v nedeljo na poljsko ligo, v ponedeljek je pa spet Anglija. Fak. Tako da ful, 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 ful te se ozmatra. Ne vem, ko bi se ostavil čas na 25 letih, ali pa 30-ih, tudi tako, ne, telo, itak. Da ne ja. Rabaš tako spanca, ne, spanc je res najhujš, ne, tako da, ko ti ga manjka. To, ja. In to občutaš, ne, to občutaš, to dvakrat, trikrat na let zboliš tako, ne, da si kronično bolan, ampak ja, pregoriš, ja. Nekaj te primere. Ja, ja. Vročina po fertik, dva, tri dni, ne. Ja, da ti veda telo, da se ja, malo... Ja, jaz sem bo vedel tak, vsi so rekli, ja, pa za koja nekaj ne jemlješ, pa to ne, stari, kar, lej, kar rasto ja, zemlje ja. Ven, to jaz pojem, tiste aditivi, ne vem, jaz sem kar tako malo skeptičen. Ja, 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 mislim pa se ja. Deluje, no, ne moramo reči, da, da ne deluje, mogoče... Mislim, ja, no, zmatra si, ja, ne, zmatra si. To tudi jaz doskrat gledam, se mi zdi, Američani imajo sploh kakšne take in imajo, ne vem, te ful kratke karijere, ampak takrat, ko so tam noter, so res na vrhuncu, ja. Pa pa kar naenkrat, ko se prav vidi, da telo ne pa more pa več. Ja, po moje, da nobeni aditivi ne primejo več in, in ja, zdaj recept za, za dolgo kariero, sploh tako, ko imaš ti pač to. Je na takem nivoju težko, ne? Ja, da na, si, na mislim, visoko, lahko ne. Si kdaj pomagaš, ampak to pa je... Kaj praviš? Mislim, je po moje kar težko, da ti z aditivi pač si pomagaš, pa da bo to na nek dolg rok. Ne, nisem tega probal, ampak se pravi. Je treba tudi še malo gledati pol, ne? Ja, itak, ja. Itak. Življenje se ne konča na prv 40-ih, ne? Ja, ja, ja. Valjda, ja. Čakaj, ampak kdaj, kjerga leta si se pa ti začel pol udeleževati tekem v tujini oziroma hoditi po teh tujih ligah?
Profi sem začel 2-3. 2-3? Ja, to je prva moja pogodba v Angliji. Maturo sem pikal. Aha. Pa sem šel še, se nekaj mes malo študiral. Aha. Strojen faks. V treh mestih sem rekel, dan sem prišel. A ti bili delanci, a ti jaz našel več v šolo. Tudi ten dan več. Enostavno tam, lej, jaz sem prišel, čutil sem, da tam zabijan cajt. Ja, ja. In sem rekel, jaz bom šel dirkat profi, ok, ker so me že preklica za Anglije, ne. Oni so hodili lepši, ok, ampak sem rekel, ne, šola je prva, ne, vse, to imaš v glavo skozi. Ja. Kaj pa, če se zlomam, a veš, kako je to, ne. Ja. Ampak tisti me pa, ta šola me pa takrat tudi bila čist stran, in sem rekel, eren dirkat. Tako da pa, pa ja, smo se dogovorili z Angliži, akcija. Ja, odločitev. Road trip, England. Ja. Aha. Klife vidiš, wow, s trajektom ga greš, ne. Aha, si šel z avtom. Ja, valda, ja. Jaz pa Ati, bil Vito. Bagas. Pa motorje vzad, ja, bagas. Takrat si v bistvu tudi prvič imel ekipo. Al... Ne, takrat, jaz sem šel sam z očetom gor. On je bil z mano, ne, je bil 3 tedne, 4 tedne, se veš. Tam je bilo treba dobiti tudi mehanika pa to. Potem sem to dobil. Večinoma sem pa tudi sam delal tam. Lej, začetki so težki, ne vem, ja ne rečem, a sem bil škrt do sebe, v glavnem, pa tudi nisem zaupal drugim ljudem. Ja. Kako bo prištimal motor, v glavnem, jaz sem po dirki, ko sem bil tam motor sam upravil, prištimal za naslednjo dirko. Jaz sem samo enega vedno za to, da mi na dirki pomagal, se pravi, gumoborant, ole ali pa metanol, pa zaporinta, ne. Ja. Rad sem pa jaz, tam sem bil kot tako, ja, sam. Vozil sem se na dirku sam, tam sem imel Ford Transit, ta 2,5, kakšen TD, ta ni znači. Tako da lej, Anglija mi je ostala v najlepšem spominu. Tam Aha. sem bil 13 let. Ja. In Anglija je top. Bla. Ja. Ampak se dirka ne še zmer. Jaz lepe spominje imam na Anglijo, dobro ljudje, tako da... Ful dobro izkušnja tam. No. Tam sem v bistvu odrastel, to je bila vojska v bistvu, ki nismo pa nas imeli. Tam sem bil sam, valjda, nisem bil čist sam, sem imel tudi srečo. Sem dobro ljudi spoznal v tej karieri tam, brez katerih normalno se ne bi mogoče razvil, kakor sem se. Si bil pa pol najbrž tam tudi glede na dirke pa rezultate tudi plačan in si se lahko financiral s tem, ali je bilo to vse še zmeri na lastne stroške pa... Ne, to je vse pravno. To, ko greš profi, potem podpišeš pogodbo in imaš vse v bistvu svoje lasti. Ne. Vse sam financiraš, plačna si pa samo od dirkane. Se pravi, dirkaš slabo, ni nič. To ja, je, ja. Tako da je prešer. Ampak mene ta prešer vedno, najprej bil ta dokaz, da je jaz Slovenija, da jim tam, noben si ni tam tako prebil, jaz sem pa se. In mene je to ful naprej vlekel. Normalno, potem pa tudi se to je vsaka, ne. Malo tudi kalkuliraš, koliko kaj dobiš, kaj un treta, ne. Tako da, ja, itak, ja. Vedno se ženeš temu, se to je normalen človek vsak, a greš, nima veze, kam greš na šiht, gledaš, da bo čim bolj za te, ne. Ja, vale. Definitivno. Ampak dirke se pravim, je pa riziko to, ker ne veš, kaj bo in pri dirke, da ima še en dodaten pritisk, ne vem, finančno zad, se mi zdi napačno, ne, ampak vsi dobro veste, kaj dirka, tako dirkaš, tam imaš lahko, ne vem, kakšne težave, ma tam ne, pozabiš vse, ne, tako ja, da, itak, ja. Ta trans je ful dobro, no. Ja, to smo odvisni od tega, po moje, ja, ja. Zato bo to čez med dirka, se usedeš ne, na motor, ker je dirka, ne. Ja, ja, ja. Vse to je to, ne. Starejši pa si, problema vedno več, ne, tako je treba vedno več dirka. Ja, ja, zmer se treba več voziti. Ja. Se pravi, kjera si pa prvenstvo se vozil? Takrat si šel v bistvu na angleško prvenstvo ali si še kakšno drugo že predstavljal? Ne, predstav? Na začetku je bila samo Anglija, ja. Mese je bilo to čakaj dve leti je bila samo Anglija. Ja. Uh-huh. Pol naslednja profi liga je že Švedska, pa sem že kar, ja. Pa to se bila še več, mladinsko svetovno prvenstvo, pa evropsko, pa bla, bla, bla. Ful je bila še dirk drugi, nekaj sem mogel letet nazaj, rečemo. Ampak Švedska je bila tudi, potem Z 2007 sem začel pa še na polskem dirkati. To je bila pol Anglija, Švedska, Polska, pa 2006 sem bil v GP-ju. Že en let prej, ja. Tako da sem ja... Ampak tako je, večinoma dirkačev so imeli tak ritem, zdaj ga nimajo več.
zaradi malo bolj profesionalnih pogodb, težjih na Poljskem, pa tudi zdaj ta epidemija se tako zabrenzala. Drugače pa ja, vsi top vozniki smo vedno imeli okrog 80-90 dirk, 100%, vsi. Fuck. Vsi. Ja, veš, kaj to je tudi veliko ekipa, mislim, ekipa imaš za sabo, stvari koštajo. Ti če noš dirko, doš ti ekipa sam pač vo. Ja, itak, ja. Ni računice, tako da ti moraš dirkat, da v bistvu vzdržuješ sebe, tim in še ostale stvari. Ne? Ja, no, noro. Zdaj, omenil si ogromen enih lik, pa v bistvu dirka si jih vozil v tujini, leta tudi 2020 je tudi postal mladinski evropski prvak, pa me zanima, kaj je bilo mogoče una največja sprememba, ki si prišel iz Slovenije, iz teh prog v bistvu v tujino. Sigurno prej smo se pogovarjali, že si rekel, da so proge v bistvu ful drugačne, zdaj nam nepoznavalcem, v grobom vse zgleda zelo podobne. Kaj je v bistvu tist, kaj te je najbolj šokiralo? Ne vem, če me je šokiralo, ampak meni to bi moj vedno adut, lahko rečem. Jaz na novo stezo, ko sem prišel, meni bi to tak adrenalin, kako to najbolj spelati pa prepelati, da velik tekem sem dobil, ko sem v prvišnji stezi. Tudi GP, rečemo Štokolm, to je enodnevna steza, sem zmagal GP tam. V Varšavi je enodnevna steza, sem tudi zmagal GP. Tle v Dalgo pisu, ko sem bil mladinski evropski prvak, smo prišli kaj, kaj je bilo to, tam, takrat je bila Latvija še res. Delež nazaj, zdaj že malo drugače. Kaj smo prišli, črna steza, ravnina, 60 metrov daljša, kaj prinesi. Veš, in ko pogledaš ravnina, pa pol in se, tle pa težko, ne. Pol, kaj smo na motorju, kaj enkrat pretegneš, je pa vse lažje, no, tako da ja, tam, kaj sem zmagal, to je bilo, to je bil res feeling, hud, no, tako da. Je bila samo ena dirka, ali si je bilo pa ja, samo ena dirka bila takrat. Kar se mi zdi, pri našem športu, da dodatam ta šepec napetosti. Ja, itak je. Vsi, mislim, le, vsi tudi drugi pogled. Mislim, Formula 1 pa te MotoGP, to je že taka dolga tradicija s temi GP-ji, da jih je več, ne, kar je tudi najbolj fair, se pri nas je isto. Ampak za samo publiko si predstavljaš, da bila ena dirka. Ko je to enega pripravljanja, cela sezona, ne, takrat ne. Ja, ja, ja. No in pri nas so bile takrat dirke svetovno, mislim, svetovno se je že pelo GP, ampak jaz pravim za nazaj, ne, so bile tudi enodnevni, ne, finale. Vse čas je zmagal kdo. Ja. Itak, ja. Ne, ampak za gledalca, jaz vem, ko smo šli leta 94 na finale v Pokingu v Nemčijo. Tam sem se jaz v bistvu malo zastrupil speedway. Ko sem videl svetovna klasa, ne, drkačil, fuck, to ni to tle, ne. Ja. To se nekaj, enemu se kadi za uspoha, enemu nekaj odpade, ne, se viš, tam je pa stari toblo, ne. Ja, ja. In tam sem v bistvu se jaz zapalil za speedway, ko sem videl ne drkače svetovno rank, ne, no in to je bil enodnevni finale, ne, in to, pff. Takrat ni zmagal moj favorist, mamo, kaj so vze. Ja, ja. Veš, da je konc. Ne? Ja. Kdo pa je bil favorit? Hans Nielsen takrat, moj. Zmagal je prvi Molenko, ampak to je bil ful dogodek takrat. Tega Nielsena, on ga je tega Molenko tam malo, mogoče brez pardona malo silo, on je pa izkoristil situacijo, da je položil motor, sodnik je izključil tega danca, ja. On je bil drugačta bolj tam. In stari publika, njegovi navijači, to se niso strilili s tem, so šli na stezo in so mogli gardo dati nemško na stezo, da so korakali v maršu, da so jih odstranili publiko stran. So protestirali navijači. Pa to je bilo tako odločitev 50-50, ne? Ja, ampak ja, enega ja. Moš pa izključiti. Ne? To je pa nas tudi tako malo trapa spravil, da lahko samo po štartu, prvi ovink, ponoviš, da so vsi štirje nazaj. Ne? Kukre pa potem drug, tretji, četrt krok, diskvalifikacija. Mora biti en diskvalificiran. A veš, čas pa je 50-50, ne? Tako da se mi zdi, to stvar bi jaz 100% na prna spremljena. Da nima veze, kjer krok je, če je taka čudna situacija, da ni ben kriv, pa padajo, sem kriv se vedno, ne? Ampak, a veš, lahko je deljena, ne? Ja, itak je. Koliko z avtom se peleš, ne? Pa špegli vsekaš. Ja. Ja. Težko je reč, ne? Itak je. Kdo so pa bili tvoji idoli, ali pa kaj si bil še mlajši, kaj si odraščal, koga si v bistvu takrat spremljalo najbolj? Da ti povem, kvalo v moji sobi. No, to. Še zmer imam ta plakat doma. V moji sobi je bil Stefan Everts. Številko ena, ki je bil svetovni. Na Hondi. Takrat. Je bil? Ja, rdeča je, valjda Honda. Honda, ja, ja. No in to je bil on.
To je pač otroško. Rečemo, iz mojega speedwaya je bil pa pol pač Italijan tle bolj. Lokalno, ki je bil malo boljši od vseh teh tle, to je bil Armando Castagna. Ne vem, če je vijesta še prezelena, ne, da bi to te. Ja, ja. No, ampak pol v tujini so lepa pač te, ne, ta danc, potem pa tudi, ko sem starejši, mislim, ko pa za enega začneš dirkati, pa te idoli zginejo, ampak ja, sam, ja. I wanna be this one, ne, ali yeah, pa I wanna have, rad bi imel to, ne. Ja. Ampak ima še enega, ja, rečemo temu idol, ja, lahko, ja. Itak. Pobiraš stvari, ne, ta pravi. Čak, meni se zdi, da sem nek zasledil, da obstaja tudi prvenstvo, ki jih pa še štarta. To ni prvenstvo, to je pozivna mislim, dirka. Mislim, dirka. Ja, vsak let jo pelem. Aha. V 21 letih mi še ni ratla zmagati. Zlata čelada na Češkem. Aha. Steza je, bluh, ogromna. Mislim, notranji krog še ni, ne vem, ima 398, ampak ful široka zaradi tega, ne, in se ti zdi še večja optično, ne. Tako da, tam pa dirka je vsaka fura šest dirkačev. In prvi vink, če nisi odspred, ja. Kaj dobiš ti iz frajh v zadnjih koles, to ja. Veš, trije je v redu, kaj jih je pa pet. Ja. To je pa res, ne. Čeprav to še zmeri nič proti motokrosom, ne. Motokrosom, ja, sem je. Verjetno vse zapeče malo. Ja, zapeče, ja, sem... Prava, da pri motokrosu je huj, ne. Ja, ja. Odvisno od stez, seveda. Mivka ja. Ni, ne. Mivka ne boli, ampak skale pa kamni so pa kar navarni, ne. Kaj pa imate drugače do preme pod kombinezono? Imate kaj? Mislim, zelo odvisen. Jaz pre ščitnikov nikoli nisem maral, ker se mi zdi, da lej, to vera, ne. Ja, pa ja. Sami vožni. En minimum pa more biti, ne. Se pravi, ja, ja. Kolena, hrbtenica, pa kaj na ramenih, če imaš, ne. Ja, za ta sprej pa nimaš, ne. Ja. Ampak že zdaj je to dobro, ker so deflektori. Aha, pa ti pa ne, ja, ja, ja. Ti ja. Malo mi, ja. Traš pa doska, če je pa sranje na stezi, ne, se pravi, da je ful mokra, pa ful suha. Ja. To med vožnjem, veš, kaj delaš, ne. Sem zobe stiskaš. Ja. Doska je pa tudi tako, ko prijem čestil, da ja. Šele začneš dihati, ker enostavno tiste tri kroge, štiri kroge, ker je to prahu, ne, sploh ne, mesec sploh ne dihaš. Ja, sam ja. Se držiš. Noro. In pa rečeš, tako je arm pump. Ne, ne se ga nima. Zdaj itak, to, da je ta šport najbrž ful bolj razvito tu in nikakor tukaj, po mojem ni treba prav ful poudariti, ampak kjer so polne najbolj vele sile, največje vele sile tega športa? Najbrž liha Anglija, Poljska? Ja, zdaj je Poljska. Poljska, ne? Zdaj je Poljska. Cream of the cream. Ja. Samo oni imajo samo ob nedeljah dirka, kako si rekel? Ja, zdaj so to že to spremenili. Zdaj dirka od petka, petek, sobota, nedelja, včas pa tudi ponedeljek za praznike. Aha. Velikonočne praznike, ki so ponedeljek dirko. Ja. Zdaj sem dobil koledar, bom imel dve dirke v ponedeljek. Aha. Ja, skoda. Poljska se res ful razvija in tudi hoče kar malo monopolo narediti, da ja, mi, ostale lige pa malo manj pomembne, ne. Sveš, to so vse finance, da, tako da se jaz jih razumem, ampak rečemo v prejšnji, mislim, 10-20 let nazaj bila pa Anglija kar dominantna, no. Uh-huh. Ja, 20 let nazaj, ne. Je pa še bolj nazaj, kaj greš pa sploh, ne. Ja, vsi je. Top vozniki samo Anglija, zdaj pa Anglija je kar problem. A sej, kdo je zdaj tudi od Angležev? A je Wolfenden je? Wolfenden je, ja, pa čakaj, Lambert. Robert Lambert pa Dan Bewley. Vse, kar razvijajo. Ja. Oni so pa ful delati na mladih. Ne? In zdaj to kar nekrat malo ven udaril. Kar nekrat je kar ena par Anglezov. Ja, je bila ja. Pa kriza. 10 let nazaj je bila pa kriza. Ja, je bila kar kriza. Tak, ja. Kako ti je bilo pa to, ko si prišel na stadion, v bistvu, kaj je bilo res poven ljudi, kaj je bilo? Koliko je to tudi folka na speedwayh? Najbrž je to na Poljskem je tudi med ljudmi. Je to on in eden izmed najbolj popularnih športov. V Angliji ni bilo to, kaj v Angliji. Poljska, to je drug svet. Ja, itak, ja. 200 ljudi, vsako ligaško tekmo. Presenečen je pa tudi to, ali pa eni so presenečeni, zakva rečemo na GP, kaj rečemo na Poljskem, ne pride to Poljakov. Aha. Oni so pa ful napaljeni na to ligo. Ne. Liga en klub pro drugemu in to je to. Aha. In tam pride, tam je vse razprodano, kaj prijemo v faze playoff, to da dobiš zid, to ni varianta. Ne. Za GP je pa din dober, ko so ga naredili v Varšavi, ne, un narodni štadion, ta vela, ja, ja, 55,000 ljudi ima kapaciteto. Stari, polno. Polno. Tako da,
To je res fenomenalen občutek, ne vem, to imajo po moje atleti edin polno štadion, ne, olimpijski ali pa to, ne, ki so imeli. Drugače pa veš, poseben čar, da tukaj je zaprt. Ja, vse imaš ti dirke, formula ena pa nekaj, ampak tam je vse odprt, tle je pa zaprt in kaj 25 dažen ljudi. Ja, itak, ja. Eni pravi, ja, slišiš, ja, valjda, da slišiš. Ja, ima veze, kjer motor imaš, boš to slišiš. Itak, ja. Pa se ne vem, na Supercrossu, koliko jih je, tok, ne. Ja, pa ne vem, če jih je ne verjam, tok. Ne verjamem, da jih je pa tok. Po 30-40 uri, vem, da so bile številke, ja. No in tudi rečemo, dirko začnemo, ne. In na štadionu je mraz, tako ga končaš, je tam že kar toplo noto. Ja, pa ja. Vsi izpušni plini, ne, pa še folk, ne, in je čist drugač. Ja. Vrhunsko. Ok, če zdaj malo povzamemo vse skup, ogromno enih prvenstv, se pravi karijera, od 2000 leta nisi nič prekinil. A imaš mogoče vsaj približno številko, koliko tekem, da zdaj si odpel? Ne, nijem. To je bilo... S tem sem ukvarjal penzi. Aha, boš štev za nazaj. Mm-hmm. No, se to ti gre v redu, če si se po datumu točno zapomnil prvo dirko. Ja, prvo, ja, pa le ne spraševal. Ja. Ja, ne. Sam prvo se pa spomniš, ja. Pa po moje zadnjo tudi. Itak. Ja, to so take stvari, ne. Itak. Ja, itak. A se spomniš prvo punca, Luka? Ja. Kaj pa ti? Ja. Ja, no. Ja. To se vsija. To se vsija, se to. Prej si rekel, da si imel s poškodbami kar srečo, ampak najbrž čist se jim izogan, pa vse nisi mogel, ne? Kjera so bile une, ta hude ali pa... Kjera... Ja, ne, pravi, jaz pravim, največja sreča moraš med vedno pri pacih. Itak, ja. Ker tam letiš, tako je tvoj. Nekaj lahko reagiraš preden, da se po moje to zgodi, ker pa enkrat gre po svoje, pri nas čas te zbije, kdo sploh ne veš, tako kar ne, pri krosu, če te na hrbeskoč, je problem, ne, ne možeš tega predvideti. Zdaj sem mogli, kva, dva meseca pol sem ramo operiral, to so še malo stare travme, pa še dodatno sem pol glih letos, prva dirka je bila Poljske lige, pof, sem čist nekaj brez veze padel in mi je roko tako čudno raztegnil, da mi je v rami tam hrustanc, pa biceps otrgal, tako da, zdaj sem to zrihtil, ok, ampak drugače pa to prva operacija zaradi speedwaya, no. Nič kaj tazga ni bilo. Križ sem bil edine enkrat, ko mi je sprednje kolo, je bila napaka v vilcah sprednjih. Sprednje kolo mi je pred ovinkom dal ven od leta. Tisto je bilo najhojš, ja. Tisto sem imel problem, en let, da sem dobil zaupanje v motor nazaj. Ja, itak je. Ja, verjamem. Škaj to? Greš v vink, bum, enkrat kar motor dol, pa samo vidiš, leti vse. No in tako mi je motor padel na hrbet, križ in mi je naredil med vretenci hematom noter. Oh, fuck. Krvi, ne, in tistega se nisem mogel znebiti 6-7 mesecev in celo zimo, pol nisem mogel nič trenirati, nič, kukor sem se malo zvil, mi je na živce pritisnil. Tako da pol 2-7 je bilo v bistvu moja, tako, najslabša sezona, ampak valjda zagovane. Ja. Ja. No. Ampak si 2-7 si svetovno vozil, ne? Ja, ja, no in pol sem vam padel, takrat sem v 14, se nisem mogel, nič, jaz sem se mogoče pozdravil aprila so bili v GPI. Jaz sem to paril 1. oktobra. 2-6, pa sem pa celo zimo, veš to, pa do dohtarja, pa punkterati, pa se nazaj nabirali. Veš, kje sem jih pozdravil, ker sem šel na dopust na Dominikansko. Tam odklopaš, sonce, more, ja, pa sem se zrihtil. Ja. Samo ja, nisem jih pa štimo, nič nisem jih na motorju. Ne. Ja, to itak. To je problem. Valjda. Ja. Zdaj, kaj smo zasledili tudi, imate pa tudi tele tekme parov, ne, v bistvu si še celo postal potem še enkrat individualni evropski prvak, kot tudi en klubski naslov imate. Kako je to? V bistvu kaj več vas zastopa, ali vem, da imate tekme parov, pa je pa še klubski. Kako izgledajo te tekme? Tekme parov so pač, to je zdaj. Ja? Ali to misliš za nazaj? Ne, za nazaj, kakor sva gledala. Ali za nazaj, ja, para, sem ne vem, kakšen rezultat. Ne, tukaj so zasledila, da si osvojil tudi v bistvu en klubski naslov evropskega prvaka. A to ni, ne drži? Internet laže? Ne vem. Se to je. To smo pelali, ampak to je bilo ful dirk, pa zdaj so se tudi sistemi nekaj spremenili. Klubsko, vem, da smo imeli tiste, ko je bilo World Speedway League, tam smo bili svetovni. To je bilo nekaj leta. Za pare pa sem spomnil, mogoče, lej. Ne, se lahko, da so tudi mi dva kaj. Ne, sem mogoče, ampak glej, enostavno sem spomnil tega. Kako pa je v bistvu najbrž
si rajš voziš individualno tekmo, tako da je sam pač vse od tebe odvisen, ali ti je bilo kul, zanimivo tudi v bistvu te pare? Ne, jaz reprezentančne tekme, jaz si napravim, to je stvar, ki jo moraš vzeti za kup. Ja. Če si iz te države, se pravi, če si dobro, oni te vzamejo, to ti mora biti čas, to moraš odpelati. Tako, ja. Razen vale, če niso še druge špekulacije vzata, pa problemi ali pa, se veš, ja, ja, zamere itd. itd. Jaz sem to vedno pelal, ko smo imeli ta World Cup. Tam ti pa naš, dirko vzameš vedno, nekaj, jaz hočem biti boljši, ne, od naše ekipe in to je to. Ne, tako da, se veš, številke nikoli ne lažejo, treba se potruditi in to je to. Itak, ja, vsak mora dati vse od sebe. Ja, ja. In pa je tudi rezultat, če rata. Ne. Sam se veš, ne. Reš se to lahko, ne? Ja, sej to, ja. Ja, kaj to, kde ja. Reš se to lahko, jaz nam se od sebe, ampak ja. Hm. Ja, ja. Kako je sploh pač stekmovani na takem nivoju, ki zdaj ga ti trenutno voziš, oziroma že nekaj časa? Kaj je najbolj pomembno? Pač verjetno kaj izkušnjo, motor, pa tudi sreča ali kaj? Kaj bi ti rekel, da je vse? Mislim, zdaj le sploh, zadnje par let je pri nas motor, kar... Aha, kar to fest razlike. Pomemben, ja. Se pravi, mašina sama. Zdaj. Brez dobrega agregata, zdaj le, jaz sem zdaj bil svetovnom zadnje dve sezone, sem mislil, da imam dobre motore, sem prišel na GPS. Škaj se to zgodilo, da sem je štart dobo, pa te polneš ga med vožno. To je problem. Ne? Ne vem, če je to v krosu tudi taka razlika, da, ne vem, ko imajo pripravljajce motore, ne, da imamo to hitrej, že to boljši motor, dvomom. Pri nas je pa te tunari, ki delajo, to je nenormalno. Rečemo, kit mašine, ne, tako šta 2 euro pa pol, ne. Frizirane, tako šta pa 6 euro. Ja, ja. Ne, v krosu po mojo ni tako, ne. Ne. Mislim, pa tudi, se pravi, v motokrosu velik je v amortizaciji, bi skor prej rekel, da skor več kakor v motorju. Ja, ja, no, tudi, ne vem, pancer na svetovnem prvenstvu vozi, kakor smo zadnji človek slišali, v bistvu je standard motorjem. Ima nek high compression, but, ampak to ni mašina, ki taka, ki imajo factory. Se pravi, factory ekipe imajo une res hude motorje, ampak vse no, ampak pri nas je pa ful važno to, ja, in vsi pravijo, ja, pa kaj, ja, več moči ali to. Ne, ni, ne, se, to je čisto simpel primer. Na snegu, ne, ali pa če, ne, poledice, lahko ti z golfom dvojko si hitreš od enega, ja. Ki ima 6 tako, ne, on sam vrti po namestu. Ja, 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 itak, ja. Pri nas je pa fora, ja, da ti glih lepo grab, da te vleče, ne. Da najde, ja. Ker če gledaš zadnje kolesa, se vsem vrti, ampak en gre hitar, ja, pa ne. Ja, ja. Vse to mislim, je. Na te nivoju, svetovno nivoju, tam vsi vladajo motore, ga ni slab, ga drži. Ja, ja, ja. In tam je zelo, zdaj odvisen, kako, ker pri nas je to, ni anšprica, ne. Ja, pa se frgazer, dize, predržik, štiraš, ful tako, ka, ne, ka je včasa, ne, tako da. Te nastavite moraš uvjeti, da si lahko hitrejši od drugih. Ne boš zdaj s tehniko vožne tega predobu zdaj. Dan danes žone. Ja. Čas, ja, to je pa bilo, slaba steza. Pff. Ja. Ker je bila slaba steza, jaz sem sam roke tako ledila superca. Jaz sem bil, da prav z te stvari. Ja. Res. Tako da, zdaj pa lej. Vse steze so lepe, to ima hitrej motor skor, no. Aha. Ja. Ma pa tudi v bistvu najbrž veliko težo imajo štarti, ne? Sploh, ko ste tukaj zanačeni. Štarte bo so, zakaj bi dal enemu prednost, če ni treba dati, ne? Ja, ja. Tle pa tudi normalno, en, če je pred tabo, te že ovira s tem z linijo, drugo je še material dobivaš. Vale. Ja, ja. In je zelo težko. Se pravi, čas, ki je bila slaba steza, če si bil ti tehnično boljši, se pravi, si se več upil, spelo si lukne, kanale, ni bilo težav. Zdaj pa teh kanalov pa luken skor ni na stezah. In vsi dobro pelajo, vsi so hitri, tako da zdaj se dogaja, da svetovni prvak pride ta zadnj, od spretje pa popček, ki 3 leta dirka, ki mu da klub ta boljše motore od unga tunera mu kup, bam, spusti, vse refleks smo vsi tam, ne. No, ampak rečemo, če unga malo zaspira, pa malo rečemo slabša pozicija svetovni prvak, in odzada dobi frajh, je težko, ne, res. Často ni bilo varianta, se tomu brak nima veze, ki je bil puf od spred. Ja, ja, ja. Zdaj pa drugače. Aha. Vem tudi med tekmami ravnajo proge, ne? Zdaj najbrž vedno bolje, bilo včasih manj tega. Ne, to je skozi isto, po 4 vožnjah ponovat. Če ni ene izredne potrebe, rečemo, ne vem, če pa daš pada ponovat, pa sploh ne ravnajo, sam čim hitrej hočejo dirko spelati. Pa to je povsod isto, v vseh ligah, tudi na svetovnem. Ja, vse isto. Vse isto. Ja.
Ja, parkrosu se vidi, da bo slab ravnaja. Ja. Ja, v bistvu ja, tam z parkrosu se, ja, tako, kot si rekel, ne, tam se šele naredi razlika v natavelka. Zdaj, če je proga ravna, vsak tišči, ni to kvažno. Ja, se to pravi. Tehnika, ne, ja, ja, pač zdaj, ko se pa uničijo, pol pa tam se pa ločijo svetovni prvaki, ja, oziroma boljši moški dirkači. Moški od fantov. Tako, ja, točno to. Tako da, jaz tudi letos, ko sem šel na MX of Nations, pa sem vozil dost prog pa vse skupi. Ko sem prišel v ne lukne pa kanale, nič se ni poklopil. Ne, se je tribuna, ne, tako praviš, tribuna, televizija. Ja. Pa kaj je problem, za koga ne daš? Dovolj je, ne da si na motor, dovolj je, da ti sam stopiš na stezo. Ja. Tako, ja. V tistih svojih čevljih, da stopiš gor, da vidiš, kva se tam dogaja. Točno, ja. Tam je pa se jasno. Se pa nas je isto. Kakšna lukna, priješ na stezo, bo, tako. Ja, je, tako zagrab, ja, kipa. Ja. Gledaj zdaj na zadnji svetovno, ko sem gledal MX, valjda svetovnega prvaka, so furali, je bila tipična speedwayska napaka, rečemo, ki dobiš kanal, ki je februarja okrog. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. No, to je pri nas tipično, en, če ni, ki pri nas se zadnje kolo vrti, ne vem, 160-170. Ja. In če zagrav, da imaš preč obremenjen motor, to je instantno tuf, ja, ja, takoj, ja, okrog vrže. Ne. No, ja. Tle je bilo isto, je od prvega je zagravil čal. Ne. Sej to, ja. Mislim, ki je sploh tako na motokrosu tudi bilo pot, od takrat, ki je prišel v Evropo, pač to se, tako hiter se zgodi, pa vsak pol reče, oh, začetnik, ja. Ja. No, ja, on, ko to reče, je tudi posebno, ne. Ja, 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 to je sam tudi res, ja, tako da, ampak. Kako si rekel, ne, eno je na televiziji, eno je pa sam stopati gor na probo. To je največja razlika. Ja, in to je treba spoštovati in on, ko tega ne ve, na proba je težko, ne. Jaz sem bil tudi, jaz sem bil na derki teta zadnji, za svetovno. V Mantovi, ja. Ja, pač drugo važno sta se Gajser pa Herling stok pelala, ker mu je še Gajser malo uričal. Pač oni motori itak že zvok imajo čist drug. To je tok pokal, pa po mojem zvok drugačen, zato ko je skus odprt. Ja, tudi to je res. Ja, valjda. Gajser itak sploh ni spustil, ja, če je malo izklopko popravil, ampak pa to je bilo. Jaz sem rekel, jaz se ne vidim tukaj, da bi mogel tri kroge na moč odpelati. Bi po moje že umrl, kaj to je bilo, ampak ja, fantje se to, mislim, nenormalno, ja, pa kaj si tam zraven, ja, sploh zdaj ta zadnja dirka, to je kar vzdušje. Pol šele vidiš, ja. Zdaj, če se še malo tvojega svetovnega prvenstva dotaknemo, prej smo že rekli, vozil si 2.6, 2.7, potem si pa od 2.13 do 2.21 v bistvu vsa leta vozil, zdaj, najbrž imaš sigurno eno sezono, ki ti je tako v dobrem spominu ostala, kjer bi izpostavil, da je bila najboljša tako, pa da ti je bila najbolj, da ti bo ostala v spominu, no? Mislim, to je vsaka bo svoje, sam, valjda, ono, ta prvo, ko zmagaš G5, to je bilo 2014, ja, pol 2015 sem najboljši rezultat. Tiste sezone mi je v bistvu škoda, v bistvu sem sam G5 zmagal tam, ampak tam sem bil v dobri poziciji, tri točke sem sam do tretjega mesta, ampak sem ful padel na unipolski dirki, sem še zmagal GP, ampak sem padel in sem se tle v bedru, ne vem, tle sem je hematom krvina redno ful. Uh-huh. In nisem mogel naštrenja, pa sem imel pa še dve dirke do konca in sem valjda slab pelo. Kaj, po dirki si padel, v bistvu pod cilj? Ne, med dirko. Aha. Med dirko sem padel ful in pa sem dirko zmagal. Ampak pol že 14 dni bil v Krškem, derka sem še rekel, pelo, ne, ampak valjda sem je tukaj v dobri poziciji, s nekom gremo, ne, no, ampak sem slab pelo, pol pa še ena za na konc pa tudi, no in tam sem zgubil in sem bil končno pol peti. Uh-huh. Ampak tista sezona je rečemo najbližji, da bi bil rečemo vsaj, da bom medalja svetovnega. Ne. Ja. Lej, ko začneš derka, je pa to, ko se ti razvija vse, valjda žele, ampak se pravim, jaz nijem nobenih želovanj, sem kar srečen, kar je bilo, kar sem doživel po naredu, tako da, lej, vsak je za nekaj življenja, ne, ja, ja, tako da. Že da prideš. Hvala tist, bom rekel, višnja na torti, mogoče manjka, ja, se to bi rad bil, lej, ne, nijaš kaj. Tak. Se nisi še nehal, ne, tako da. Ja, ne, sam, lej, ja, veš, ja, tudi ja. Z GP-ja sem šel ven, nisem imel dobro sezono, tako da se pravno, ne vem. Tuk trapas po moje bo nisem, da sem stara leta kerinovi. Ja, ja, ja. Ne, pa tudi že da prideš na svetovno prvenstvo, se mi zdi. Je, pa veš, ko te prvo zmagaš, fakt, to je res. Svetovno prvo, ko zmagaš, to je noro, ne. To je pa tak feeling, da ma ga ni denara na svetu. Ja.
Ne, ni res. Ja, ja, ja. Valjda, ja. Zdaj, kaj si lihtno... Se počutiš pa car, ne, tam pa dobro. Ja, ni tak, ja. Zdaj, kaj si lihtno naromeno, a to so tudi, so kako je tam, z bonusi, za glede na pozicije, ali je plačan po pikah, ali kako je? Prvo dobi 3 hot doge, drugi 2, tretji enega. Ja. Po načelu. Vsi srečni. Tako, ja. Se ni se odnaro, fante. Itak. Ja, ja. Ne, hitek. Zdaj, koliko je tekam teh na... Za svetovno prvenstvo? GP, ponovno je tam od 10 do 12. Aha, ja. Ni nič, ki je pretresljiv ga. Ja, ja se, mislim, za ta šport res nekaj, kakor je tekam. Ja, zato, ker je toliko drugih tekam. Sej, ja. A ti povem po pravici, da jaz bi si želel, da bi bilo svetovno 20 dirk. Pa ti bi treba lige pelati, ampak da bi nagrade malo zvečal na svetovno, misli, bi budget zdelil s tem. Tudi za sponzore, bolj za vse, veš, to je na televiziji. Poljska liga, ja, je popularna tam, ampak kdo ve v Sloveniji za tam? Dobre. Ja, sej to, ja. Tudi glede sponzora, se pravim, imam tudi firme, dolgoletno me že podpira, rekel, so že prijatelji, prej kot pa same firme, ampak brez tujine ne bi mogel to. Ja. Tujina je rešuje. No. Ja. Zdaj, debata mi, kjer žal ne moramo, se smo tudi prej se že malo dotaknili, je tale COVID. Ne, ne. Ne, samo tako me zanima, že pri nam na krosu pa je... To čist drugačne. Je na primer pelat brez publike neki čist drugačnega. Koliko mora biti šele pri vas drugačka? Je pač stadion prazen. Kako je to? To je mora biti pač čist nekaj drugega. 2020 je bila prva sezona. Uh-huh. Te epidemiološke, dirkaške sezone. Jaz sem mislil, kada trening piješ. Ja. Nič. Nič, ko pri nas je bila bam, čist napolno. Ne? Zdaj pa nič. Kar dirka, kar 2 minuti, ja, sodnik, kontri. Pure pred dirko spomne veš, da je dirka. Ja. Misliš, da je trening. Ne? Tako da, ampak pa se hitar. Po en stran, kaj ne rečem, za dirkača bolj miren si. Aha. Ni to zdaj full downside. Skoraj po eni strani tudi bolj pasem. Če imaš dobro dirko, gre to, kada bi vodo spustil na vece školki, kada ga ni, ne, kam ben se nima s tabo zveseliti. Ne. Ja. Če imaš pa slab rezultat, je pa v bistvu še dobro. Ne. Ja, ben te laži, ne žiga. Ja. Tako da, lej, vse je. Ne. Hvala, ja. Važno se dirka, ne. Najslabše je, če ne bi nič ne mogel. Ne. Tako da, važno, da se te stvari je spravo naprej pila, da se dirka, oziroma kjerkoli športne preditve, da gre to dalje. Kaj ne vem, no, če pa se sam, ki je bila druga svetovna vojna, ni bo športa. Ne. Ja. Ja, to je res, ja. Ne. Se pravi, ja, prej smo pa že govorili, vele sile tega športa so večinoma v Evropi. Kaj pa speedway, kak je pa izven Evrope kaj razvit? Ja, Poljska ful zdaj investira v to. Mislim, naredili so še ligo za do 24 let. Uh-huh. Oni imajo itak za mladince ligo že, ne? Mladinska liga, potem so zdaj naredili zdaj še ekstra ligo, kot ta boljša, za U24. Uh-huh. Tudi oni ful, ali se zavedajo tega problema, da čez 10 let lahko kadra zmanjka, ne? Ja, ja, ja. Ne? Komu me je ga stari ratal, no viš, je treba biti naslednike. Kaj pa recimo, ne vem, Amerika, Avstralija, mislim, da Avstralija je bila enkrat tudi svetovna. Ja, to se sliši ful dober in nekak bi rekel, da to je, kada bi šlo eno v drugo, ne, da je to Amerika pa Avstralija. Ja. Samo nažalost, pri našem športu tega ni, se pravi, spidemo veliko stvari drugačnih kot druge motošporti. Obstaja, tudi avstralijsko državno prvenstvo je, ni pa tam, se pravim, to je nivo, se mi zdi, da je še, ne vem, ali ka Slovenija, ali pa še slabše. Dirkačev imajo več, kadra imajo. Same tekme, pa stadioni, to je pa slabše, to ni primerjave z našimi. Ne. Ampak tam imajo pa saj kadar, ne, dost dirkačev tam naredijo. Ampak se pravim, Avstralija, infrastruktura je lažje, po moje, tam nares, ne. Ja, sigurno. Malo večje je ka Slovenija, ne, tako da lej, to je problem, ne. Prvna se pa tudi samo to, samo infrastruktura nam manjka. Tako, ja. Vsi se borimo, ali smo to mi, vi, ali so to cestaki, vsi se borimo s tem. Infrastrukture nam manjka, upam, da v mesto doživel. Želim si, ja, tudi ko je tukaj v Ljubljani, se mogo stadion zaprt, nam je pač poteklo dovoljenje, da bo alternativa, ne. Ali pa, da se najde tudi kaj tako privatnega, da se lahko z dovoljeni pravimi ta šport pele naprej, ne. Ja, itak, ja. Ja, predvsem v Ameriki v bistvu
lahko zdaj zasledimo, da je ful porastel ta flat track, pa je tudi prej nam mal tema na to zašla. V bistvu si tudi ti, ne samo, da si probil, tudi imaš motor, ne, za flat track. Ja, imam, ja, imam. To je v bistvu še najbolj podobno Speedway, motorček, bi lahko rekla. Ja, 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 čeprav sem sediš, ne, ja, ampak flat track je ja, saj nekaj, ne, saj tudi tam Valentino Rossi ima tam rančke skozi dirko je flat track, ne. Ja. To je ena stvar, ki lahko na Speedway stezi razviješ, ne. Ja. Pa lahko to razviješ naprej, ne? Ampak se pravim, infrastruktura, to je prvi problem, ki ga ni. Ja, ja. In to je treba najdeti, rešiti, pa se lahko naprej pogovarjamo. Ampak se pravim, no, če se za druge športe najde, po moje so tudi naš, oziroma ja, vaš. Ne? Jaz tako, upam, ja, da bo šlo to malo sam naprej. Sam ja, brez, če imaš usta zaprta, ni nič. Ne? Ja, ja, treba je začeti malo. Ja. Mogoče bo že zdaj kdo gledal, pa bo malo. Vse gleda, vse gleda, sem zdaj se že skriva. Ja, ja, ja. Za ekranom so nevidni. Ne? Tako je. Mislim, mi bomo pomagali povsod, kjer se bo dalo. Ne? Tako je. Kukor se bo dalo. Se smo dobri fanti. Čeki, se pravi ja, ranč Valentina Rosija, zuno čist hudo, flat track pisto, si kdaj pomislil, da bi šel kar iz svojim motorjem tja pa pelec? A si sploh kdaj pelil desen krok? Ah, kje? Ne spiš zene? Ne moraš, ne. Ne moraš. A ne moraš. Kje desen pa tam pigal bo to. A ja. Ne. Se pravi, se sploh ne bi dal. Mi smo specialisti v levo. Ja, ja. Ja, s flat trackom bi pa lahko šel v kontrasmera, si probil? Ja, ja, sam je tudi, sem probil, valjda tako, okay, ne, ampak ja, desna na lafo, kaj tega ne treniraš. Ne. Ja, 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 sigurno, ja. Ja, tako da ne. Si krosista, če grem na steza, levo ga, greš v kanal, pa ja, desem ja, pa zihar, ne. Tako da je to pač deformacija 100%. Sigurno, ja. Sej tudi nam v bistvu leti večini bolj pa še levo vink. Evo, evo, zaradi brems. Mladi novi speedvisti. Evo. Bi bilo za bomo šli enkrat probati, sigurno. Mislim, se ti si že šel, ne, ampak... Ja. Jaz bi premalo, tudi... premalo. Premalo, ja, sej to. Pa predolg nazaj je bilo to. Ne le bi mogel. Zdaj, če se malo premaknemo še k tvojemu motorju. Zdaj, za kakšen motor gre to v bistvu? A to je, koliko je kubičen? 500? 500. 500. Moji so 550, sam ne govoril koliko. Ok, ja, zmenim. Bomo to zrezali ven. Uživo je. Pa tazga motorja spoh kupati ne moreš, ne? Lahko. Ne, ampak se, kaj, že sestavljam ga celo? Lahko celo kupaš Java fabrika prodaja, sam pač je Java. Ja. Tega Italijana, bi se lahko pa kupaš v fabriki Java gištel kolesa ITD, agregat kupaš po Italiji. Aha. Ker ima samo pač dva agregata, ne, tako da. Ampak ja, Java je bilo čas, jaz sem bil še fabriški voznik, to je bilo top. To so bili cajti, hudi, ne. Fabriški voznik Java, to si vsak, to so bili unite hudi, včas Nilsen, pa drugi tujci so bili fabriški vozniki, ne. Da skepar šel, je bilo ful, ne. To jaz sem bil tam par let. Pošlo pa, ne, niso šli v razvoj naprej. Tudi tuneri so nekako večinoma delali samo za GM-a, so bolj tam razvijali, rečemo, odmične pa nastavitve različne. Tako da je to se skupaj malo zamrli. Tako da zdaj na Javah, svetovno, Poljska, Anglija, nekjer noben na voz noben. Fabrika pa dela. Gištele imajo pa ta boljši izmer. Aha. Ja, tudi jaz jih vozim. Ampak to kupam sam gištel. Ja, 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 ja. Vse z druge stvari so vse custom. Pri nas je, kaj da bi, ne, une v Ameriki, ki dela custom hot rod ja, ja, avte. Ja, ja. To je isto pri nas. Kupaš sam gištel, ja, ja, vse ostalo po lastni želji. Špaga je lahko pa ful dolga, ne? Lahko je tok, lahko je tok. Ja, itak. Ja, ja, ja. Zanimiv ful. Ampak se pravim, sorry, da prekinem, da še enkrat rečem, da Speedway lahko narediš dober rezultat tudi že standardnim motorjem, če si za to. Pa nimaš ja, nekaj enega stroška, ne? Da nam zdaj folk misli, ja, zdaj treba pa vse nekaj custom. Ne, priješ v klub, ti da, tak, tak. Pa tudi nov motor, standard je ok, ne? Ja, ja. Ni pa pač topa, ne. Ja, pri krosu je drugač, standard motor je že, koliko je dober. Mislim, je... Na nam zdaj v firmah govoril, ne, ampak koliko je zdaj nov motor dober pri vas. Gažal na dirko pa, pa lahko zmagaš dirko. Ne ja, svetovno, ampak tle pri nas. To pa si, to sigurno. Ni bilo je oba vozva v bistvu standard. Pri speedu je težko, ne. To ja, ne. Ja. Tako je, jaz to v bistvu ful bolj talenta, kukor... Ti so rezultati kaže, ko ima ta standard motor. Kaj še le, če bi dubla, kakšen dober motor, ne? Si sploh ne predstavljam. Ja. Ja, zdaj, koliko pa, mislim, koliko motorjev imaš ti?
naenkrat ali pa v enem letu. Zdaj imam manj, časa je imel pa 19 sezono. Pa sam agregatov? Ali? Ne, tudi komplet podvozim vse. Zato, ker sem imel, v Angliji sem imel dva, na Švedskem sem imel dva, na Poljskem sem imel tam, za Gepi sem imel druge in jih je bilo 9. Pa sem pa to malo, to je težko vse zdržati, pa veš, koliko je kjer odpelo. Pa sem pa rekel, mesto zmanjšil število motorjev, pa da bo ta ekipa malo več potvala, tako da ja, pač kombi je malo več kilometrov naredil. Ja. Fanti so malo manj spali, ampak je bil pa boljši nadzor, pa boljši rezultati, ne? Ker jaz pravim, vsak agregat, vsak motor ima eno dušo. Ja. In nekaj, ki ti paše, te si treba furati. Itak, ja. Tako da, jaz pač sem vedno pristaš, da, da čim več treba peljati na motorju, ki ti paše. Itak, ja. A pa imaš za vsako prvenstvo svojo ekipo, glede na katero ligo, ali imaš eno ekipo? Pa je v bistvu ne, rečemo, jaz samo za GP, GP Poljska, Švedska, eno. Se pravi, s trajektom so šli gor na Švedsko, Anglija je bila pa vedno odcepljena. Prej na začetku sem imel pa ja, posod svoje. To je bila pa katastrofa. Res. Jaz pa že mogu vedeti, kjer drži. Vsak mehanik, nekaj Angliš je mislil, da je to v redu, Šved je mislil, da je tak standard v redu, Poljak spet tako. Tle pri nas smo sami delali, oče mi je dosti pomagal. To izmeda, kot je kaos, ne? Sami živci, tako da je bolj, ja, bolj da imaš enega, pa vse predenaš z enim, kot pa z desetimi. Ne? Ja, valjda, ja. Prej si že omenil, koliko tekam voziš na leto, pa imamo eno vprašanje zate, smo šli malo v arhiv. Koliko bi rekel, ali pa če mogoče celo veš, koliko tekam za svetovno si pelo? Vseh letih skupaj. Ajde, pa ti pustimo na plus minus 10. Čakaj. Ja, ne, blizu 1000. Za ne, za svetovno. A, za svetovno? A, ne, ne, to bo ne. Kaj si? 200. Mi smo ujeli podatek, jaz ne upam, da je ta prav, ampak 126. Ja, to mogoče popolno, ja, ja, ja. Lej, ne vem, zdaj le čist. Ampak vse je to velika številka, ja, ne, če imate ja, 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 ja. 12 tekam na sezono, med 10 pa 12 je to groma na enih ja, sezon, ja. Dej nas mogoče še malo popel, zdaj ti si teh svetovnih res vozil groma na enih sezon, pa ti je v bistvu postal že ritual, v bistvu cel ta dirkaški dan. Kako izgleda, dej nas malo popel čez dan, naprimer, na svetovnem prvenstvu? Ah, to je... bom rekel, najslabša, ali pa najbolj mučna stvar bila za me vedno. Te dnevi, ko narediti njimi. Tudi tako, rečemo, v tej karieri, ker nazaj pogledaš, koliko dni, ne, vržeš stran. Ja. S potovanjem, s čakanjem, daš odpovedane dirke. Lej, ful. Na dirke svetovnega je pa isto, ali pa to Poljska liga. Priješ, kje, zjutraj zbudiš, dirke pa v 7 zvečer. Veš. To, vi prvo smate dobro, zjutraj se budiš, to, ko sem malo gledal, ali pa na MotoGP, ki sem šel, oni se zjutraj zbudijo, to je akcija, skoč se nekaj dogaja. Ja. In to je ful dobro. Pri nas je pa, zjutraj se budiš, sem začeri dirka. Ne. Zdaj pa je vedno dve opcije, kva delati, pa kva ne delati. Ja, vidite, ja. Pa je pa tako, vreme, koga imaš zdraven, kje si, a veš, čas so tudi taki stadioni, da hotel je bolj, ne vem, če je to H, ne. Hotel. Ja, ja. Ampak se pravi, no, v bistvu je to, da moraš delati to, kar te paše oziroma kar te postreza. Zdaj, jaz recepta zase še zmer danes nimam. Prej, ga nimam. Ja. Ker dva gram prija, ki sem zmagal, sem jih zmagal po takih stvarih, da bi rekel, ne moreš, ne. V glavnem, da skrajšam, glava me je toliko bolela, en lekadol ni parjel, drug ni parjel, cel dan sam ležal. Potem sem šel še v kom ležal, valjda, op. Dve greš iz hotela, v kombi sem vzel še en, lekadol sem ležel, v nekopaj stala sem, glava me toliko boli. Sem pa dirkal, kar robot, automatika, priješ na štart, ta, puf, zmagal, ta, in sem gram bi zmagal. Lekadol je pol? Lekadol mogoče. Tudi sem se že vprašal, ampak ne, po mojo toliko let, ki že dirkaš, se mi zdi, da včas več, ko imaš težav tist dan. Ja, boljše. Boljši performance, ker potem cel dan ne misliš na dirko nič, ja, ne? Ja, ja, tako je. Pa prideš še enkrat pred vrata prva, pa pred vrca, tam pa delaš to, kar
delaš najbolj. Tako da ni rezultata, mislim, ni enega recepta. Včasih sem imel recept, pa ja, budem malo šlafa, da se malo zbudim. Ma nima to veze. Ali kava, ali Red Bull, ma nima nobene veze. Ne. Vse je, vsak dan je spravljen, da je specialen in ritual je ena baza, ampak vsak dan je pa specialen, ga ni, da je isti, ki je bil. Tako da enika pravi, da ima ritem, pa to, ok. Zame to na laufa. Ker vsak je drugačen. Dosti paše palačinke, jutro pa tri jajca za frušče. Ali pa, itak, ne vem. Tako da, kaj pa, čak na tekmah se začne ob dve greš tja? Ob sedmih se začne dogajati, se pravi, ob sedmih se prvič obleče. Ja, ponovat imaš, ne, malo prej. Briefing imaš, 15 do 6. Aha. 6. končaš, pogreš s timom stezo, pogledaj se, preoblečeš, je pač parada, predstavitev dirkačev. Te briefingi so to, te sploh ne zagose še. To bi ga lahko enkrat na letre naredili pa fertik. Ne. Vsaki čisto. Ja, sej pri nas pa isto. Ja. Vsaki čisto. Ne. Posod, ja. In tudi to, pa rataš malo drugačen. Ne. Ja, pa se začne pa dogajati. Pa rataš drugačen in folk reče, fak, pa kaj je s tem narobe, ja, lej, tak sem. Jaz še dirke sem vedno traktiral resno. Jaz občudujem, res jih občudujem, ene, ki so med dirko do folka tako dirke, ki se mi pogovarjamo. Ja. Jaz pač ne moram biti. Jaz kot dirka, to je dirka. Ne. In se težko s folkom pogovarjam. Valda, ja. Prej jih nekam pošljam, kaj pa ja. Ja, itak, ja. Ja, itak smo vsi živčni, ja, vsak malo drugače reagira. Ja, ampak jaz pač tako, te stvari ne fejkam, tak sem fertik. Ja, če se s tem ukvarjam, da bi se jaz s tem cel dan, a pa pol dneva z enim pogovarjal, ma jaz na dirki bil kot cunja. Ja. To ne gre skrat. Se verjetno na začetku. Eni pa so, ne. Rečemo, Američan, pri nas Henko, ki je bil, on je bil obveznosti sponzorske, pač z Monstrom, ne. Bla, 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 bla. Od jutri že na frušt, ko se pogovarja z enimi, pojmo s Fenitem, pa šel na dirko, pa cepo, štarte, tako in ne. A viš, vsak je nekaj dražko. Ja, moj pa pasal zglede to. Ja. Meni je ful zanimiv tudi recimo Casey Stoner takrat, ki je šel v bistvu ven, ne. Ja. Lik zaradi tega, ki je rekel, pač jaz... Ja, ga to premenival, ja. Ja, jaz grem rad na motor, se vsedem, kakšne novinarske konference. Jaz bi dirko, ja. Jaz bi dirko, jaz dirkam. In ja, to je, se mi zdi, sploh na tem najvišjem nivoju. Tega pa dan danes vedno več, ne. Ja, itek, ja. Vse je dobro za popularno športo, ne, tako, ko je zdaj Netflix naredil za Formula 1, ne. Ja. S tem so jo sploh malo dvignali, ne, ker je že zelo nizko. Ja. In to pa zdaj, nažalost, nujno zelo, ne. Ni več tisto old school dirkanja. Ja. Kdo je on? Vsak ve, kdo je on. Ne? Ja, se to je. Ja. Zavijo, kva je, kakšne ima. Ja, morajo vedeti, če ne vejo, pa je nekaj. Se že, ja, je že aroganten. Ja. Že aroganten, ne govori z nami. Ne? Ja, itak, ja. Kako, ja, ne, ti si bil prvi, daj. Ajde, kak je pa pač, se pravi, so tekmovalci, kak se pa med sabo razumete? Zdaj, verjetno, kaj je... Dirka je itak se ne meni. To je različno, Lenjuka. To je vse živo privat življenja. Ne? Ja. Neki pije vodo, neki ne pije vodo. Ja, itak, da, ja. Tle pa isto. Zdaj, doš ti z enim, kriviliziraš ne, na svetovnem nivoju, a pa tako v profi, ne, doš ti neki friend top, težko. Ja. Po kateri bomo vsi top friend. Ja, se to je. Ampak glej, tam si režemo, ne, šnite kruha, ne, tako da jaz bi tudi rad imel, tako da ne. Čim večji kos, ne. Ja, mislim, tam si brutalen, ne, tam hočeš ti vse, on pa nič, ne, in to je kontra, se jaz tudi vem, ne, ampak tega se moraš zavedati, ne. In lej, tako je, ne, jaz pač, pred rekačem nisem nikoli nekak, umreko, iskal prijatelj, zato je mi bilo kristalno jasno, da to je 99% fake. Ja, itak, ja. Tako da lej. Jaz sem s tem težav, pokaj pa, mislim, privat je druga stvar, ne? Ja, ne pa nekaj zdirkališča, pa tam dirkači to pa. Ja. To sem jaz vedno ločil. Oziroma ni mi pasal in se sploh nisem nekaj rino, ne. Ja. Mene je bolj tako, da bi šel z vami nekam crosswozat, kaj pa tam nekaj. Ja, z enimi. Tako, ja. Sigurno, ja. Zdaj, veliko enih vprašanj smo dobili tudi vezan v bistvu na tisti incident. Na tisti, ki sta imela, ki je med vama s Pedersnom malo zavrela kri, pa sta pol zgladila te spore, ali je v to v zraku malo stalo, kako je bilo pol s tem? Ja, zdaj smo čist cool, mislim, cool. Tako je bilo prej. Mogoče zdaj še bolj, mogoče tudi malo bolj
respekta do mene dobo, jaz ga pač on le trikrat svetovni prvak. To si pač malo čudno, če te stvari ne, ja. ne spoštuješ, ja. Naredil več uspidve kot jaz, tako da lej, respekt. Kar je bilo pa z mano, te vožnje pa to, lej, vedno se nekaj meje, ne. Tako kot ja. Te blok pasi ali ne vem kva, ki imate pri krosu, vedno je ena meja. Ne. In če se veš, ne, ja, ja, ja. Če se to stopnuje, pa gre to že v nezdrave stvari no, in pravno je bilo kar tako vroče. Ne. Ampak je pa dobra stvar tega, jaz vedno pogrešam take incidente, ali to pri nas, ali to pri krosu. Ja. Ma stari, to je Nardi za publiko. Zanimiv, ja. To je za publiko, tako da se mi zdi, tako ka, a niso pri hokeju enkrat ukinili ja. Fight? Ne? To je bilo, ja, ja. No, zdaj spet, ker so ga skoraj po moje pokopali šport. ja, ja, ja. No, in to je to. Ne. Tako da se mi zdi, da motošport je toliko teh emocij. Spite je pa sploh, veš, kratek, ne, tista minuta. In v eni vožnji tam spraviš ne, veliko stvari noter emocij. Ne. Ko imaš pa več časa, se mogoče pa že ohladiš ne, ja. V tolkih krogih. To je res, ja. Tam je pa, res. Veš, minuta, puf, konc in ja. Ti še zmer čist... Treba da te vrne. Ja, ja, težko je to, ne, se pravim. To je pač motošport. Ja. Se pravi, pejmo še malo na lansko sezono, se pravi 2021, zaključil svetovno prvenstvo na 13. mestu s 45 točkami, kar je super, ampak verjetno si imel pred sezono pa više cilje. To je slabo, le. To sploh. To ni v redu, to je slabo. Ja. Tako, jaz sem samo kritičen 100%, le, in to je slabo. In jaz pravim, Če nisem med petimi na svetu sploh, to ni nič, za kva dirkaš? Ja. Tam, da si statist, pa to mene ne. Lej, pač iskreno povem, ni to pač stvar, katera bi bil vesel, ampak tako je, s tem se treba sprazen. Ja. Pa nikaj, dirkam še, lahko naslednjo sezono najdem neki, jaz iščem, ne? Jaz pač ne spim doma, jaz pač iščem stvari, da bi bile pač boljše, da bi bili motori hitrejši, z različnimi ljudmi se tudi dogovarjam za naslednjo sezono, tako da naslednjo sezono lahko, mislim, letošnjo najdem ja, lahko se poklopi. To, kar sem imel takrat, rečemo 2018, 2017, ko sem 2 GPA zapored zmagal. Tam sem imel konkurenčen motor in sem rekel, zdaj vem, kako so ljudje svetovni prvaki, ne? Ja. Ne, res? Ja, ja. Tam sem vsako dirko na polskem 13-14 pik, na GPA sem prišel, enega je zmagal, drugega zmagal, ta tretjega sem imel četrti. In če bi se takrat sezono začela, samo šanse za to, ampak se pravim, če bi, to je brez veze govoriti. Ampak sem dobil feeling, kaj rabiš, da osvojiš za tonega prvaka v speedu. Jaz sem takrat to imel. Potem pa zima, mašina daš na servis, prije spomlad, motor drugačen, tako da lej. Zgodbe za Pa tudi verjetno, dolge zimske dni, ne vem, čez 30 let. ja, itak, ja. Pa verjetno tudi, kaj najdeš nekaj, pa se ti zdi už, da pa boljš ne more biti, pa pridejo eni drugi še iz... Mislim, ja, takrat, ko to laufa, rečemo, ne, ko imaš motor, ki ti res paše, ne, tam si bliz Boga, ne. Ja. Res, tam si tam priješ na dirko, ja. Čutaš to, ne. Ja, itak, čutaš to, ne, in priješ na štart, Nima veze, kjer si štarta, to najdeš. Ne. To je res feeling, jaz sem ga doživel in te stvari skozi iščem naprej. Ne. Marš to se pravim, jaz začetam dost debatirava. Yeah. On je dirko, kakor je dirko, ogromno mi pomaga, ampak se pravim, dostkrat pride v nesporazum, ker on enostavno ne razume tega, kar sem jaz doživel in vem, kaj rabim. Ne. Tako da, lej. Sigurno, ja. Je pa... Če sem jaz prav zasledil, je norma prej bila, da je iz prejšnje sezone, torej gleda se 16 tekmovalcev v bistvu vsako dirko, ne? Ja. In 8 jih je bilo od prejšnjih sezon, torej 8 najboljših iz prejšnje sezone, zdaj se je pa to prestavili na 6. Ja. To je v bistvu kaj, zdaj po kar dolgem času je prišlo do te spremembe, kako je prišlo? Ja, sem to ne vem, za kva se to naredila, to je bullshit, če mene vprašaš. Uh-huh. Vedno je v njih, tudi ko je bil 7, je v gram pri naslednjega ja. Povabil, 8 ga tudi povabil, 9 ga tudi, 10 ga pa tudi. Uh-huh. Ja, tako pol od 10 ga naprej se pa pač malo gleda, ne. Kaj pa kako, tako da, malo pogleda, koliko si star, ne, ja, pa ja. S kje si, kakšne sponzore imaš, pa kakšen je backup, ne, tako da, ja. Aha, se pravi, to je v bistvu tudi norma, oni se v bistvu odločajo. Mislim, norma, no, ni zdaj, ampak
to so po moje tudi pol te, bom rekel, ki jeziček na vagi predstavlja. Ja, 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 definitivno. Ja. Kleti sigurno... Ampak se pravi, te stvari mene ne zanima, nočem, meni ni cilj, da bi v Grand Prix, da, ne, da si 13. To je zame brez veze in lej, ali si dober, ali pa da te ni tako. Ne. Ja, ja. Torej, ampak je rezultat iz prejšnje sezone, pa so pa še tudi kvalifikacije za svetovno, niso? Ja, tudi so. Ja. Vsak je za kvalifikacije za naslednjo leto. Aha, aha, ok. Sprav, ja. 22 letos, če bi šel kvalifikacije, se lahko kvalificiram potem za 2023. Kot aha. redni dirkač. No aha. in to je pa pač kvalifikacije četrt finale. Iz četrt finale gre, ne vem, 3-4 naprej, pol so polfinalne dirke, so spet in novi finalne dirke, 16 unih boljših z kvalifikacij, lahko tudi Grand Prix si vozil. Ne? Se jaz sem v Grand Prix, pa sem jih vozil. Ja. Jaz sem take dirke zmagal 3 aha. Kvalifikacijske. To je huda. In to je one day event. Aha. To jih ni. To je, ja, ja. je tist old school še. Ja, ja. In to, ko se včas dogaja na teh dirkah, fak, res, emocije, pa živce, da ne govorim. Ne? Ja, valjda. Čaki, sam 2021 lani si pa spustil te kvalifikacije zaradi poškodbe, ali kako je bilo? Ja, glih to ramo sem imel poškodovano in ja, nisem mogel biti pelati. Ja. ja. Vse niješ kaj, ne? Itak, ja. Čaki, kaj pa ta wildcard kaj? A to je pa za vsako dirko posebej, ali je... Wildcard je za vsako dirko posebej, potem so pa celoletni wildcardi. To pa je na koncu sezone, ki sem prej govoril, da ponovat dajo 7, 8, 9, 10 wildcard za celo sezono, ne? Ja. Za vsak event imaš pa tudi wildcard, ja. Vse tako, kaj po moja cross ima tudi, ali ne? Isto je, ja. ja. Isto je. Pa se MotoGP ima isto, ja. Tako da... Malo smo si podobni v času. Itak. Ne doskrat, ampak ja. Ja, mislim pa, kakšna je pa možnost, da te bomo drug let vse en videli na kakšni tekmi za svetovno prvenstvo? Da prijete malo pogledati na Poljsko. Aha. Na Ligo. Ne, ampak tako, kdor ima možnost, GP dirke se skrijejo, mora rečemo, kot navijača, da vidiš event s Poljsko Ligo. Poljska Liga je res na nivoju. To se mi zdi, da so zelo kar prerastali GP. Aha. In to so v bistvu film, pa te organizatori kar malo bojijo tega že. Ja. Ker so že Poljska Liga više od svetovnega. ja. Tako da jaz, če komu rečem, pet na Poljsko Ligo gledati. Ja. GP tudi, ampak. Pa še verjetno je v redu, ko lahko greš, lahko si cel izlet narediš, pa imaš petek, soboto, nedelo, tri ja, dirke, če se prav. Ja, se pravi, no. Rekunski. Žalostem po moja nauš, ne. ne. Pa še s kome greš, kroz motornot, ne. Ja, se to, ja. Je to to. Dopoldne itak Milka cajt. Na Poljskem. ja, si tam je kar dosti tekmovalcev. Una manj žreketna sem slišal. ja, ja. Pa gume. Je malo cenej. ja. Ampak je pa naslednji let v koledarju ni Krškega, je pa dirka v Goričanih, ne? Ja, na Hrvaškem. Ja, ja. Pa je, kako je pa tam za wildcard? Je kakšna opcija, da bi bil ti povabljen kot wildcard? To je bilo tudi ful enih vprašanj. Ja, je opcija. Način še 100%, no, je pač opcija in tudi, če bi jaz... dobo povabilo, bi ga rade volil tudi sprejel, seveda, ker super. Se mi zdi, da slovensko publiko, pa tudi za samega organizatorja, da je to ena plus ena, ne? Tako itak, ja. Da oni bojo tudi par tisoč sedežev prodali na ta račun 100%. Valjda, normalno. Je. Tudi videla ta prišla po moje, ne? Valjda. S kamera, mikrofonom. Videla. Itak. Med dirko. Vse prineseva. Malo težit ti med tekmo. Ja, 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 sem ful za pogovor. Imaš ful red pogovor med tekmo, kar smo ja. Lahko zvedeli. Ja, se pravi večinoma, kaj na tekme pol hodeš z avionom? Ja, zdaj, prej sem vedno, večinoma. Razen se pravim, so situacije, pogledam prej, so bile, ki ni enostavno letalskih povezav, te pravih. Ja. Ne, imaš, ne, v Latviji, GP, avion, ne vem, daj, ti moraš biti pa naslednji dan zvečer na Poljskem. Tekma, ne. Wow, tri ure predirke možno. Tako da ja, kombi, sprinta, to je, pa namo reklame dela zdaj, ne. Ampak, ja, ja. Ampak ti imaš enega čist hudo spet enega spet. Mislim, čist. Pa ni to prvi kemper. Imaš prav kempera, ne? Mislim, ni kemper, jaz pač kombi, ja. Pri nas je tako, da se pereš hiter pa kvalitetno. Ja. To je meni vedno bilo prioriteta, tako da normalno varno tudi, ne, to je bistvo. Jaz vedno pravim fantom, ki pelajo za me, nisi car pa frajer, če ušpelo še eno minuto, ne. Na en uč. Zame si res super men, če rečeš, jaz sem zmatran, jaz ne peljem več. Ja. Tako bi dal medaljo, ne? Ja, itak. Ko imaš jajca, reči, tlej, gotovo, ne? To je res, ja. Ker bilo je veliko dirkačev, ko so se, mislim, ni bilo nekaj kritično, ampak v bolnici je bilo boželjih zaradi krešov, ne?
Ja, itak je. Se razbili kombije in kje fora. Ja, tako da, potovanja s kombijo se tudi zgodijo. Zdaj so bila mogoče malo bolj pogosta zaradi epidemije, ja, ja. Ker je bilo manj avionov, ampak ja, drugače pa sem avion, tako da. It's the best way. Ja, itak je. Pa hotel, pa gas. Ja. Se pravi, ker sem bil po unih, hudih letih, jaz sem imel toliko leto, to sem imel skozi zlato kartico za leta. In pa skozi po loungeh, jaz sem pa leto iz Poznana v Minhen sem še nagosil v lounge, pa sem šel v Manchester, sem tam pred dirko nekaj pojedeš v lounge, bum, na dirko, nazaj v hotel. Skozi akcija, tako da ja. Dirka je tudi nekaj dobrega daja, ne? Saj imaš bonitete na letališču. Sej to, ja sem... Sej viš kava, ne? 4 evra na letališču. Ful. Zdaj pa, če se še malo planov za prihodnost dotaknemo, zdaj prej si že omenil Poljsko ligo za naslednje leto. Ja. Kjera prvenstva še planiraš oziroma je v načrtu, da zdaj sem podpisal, ja, Poljska liga, potem na Danskem sem tudi podpisal. Danci se tudi ful dobro razvijajo, sem prej pozabil omeniti. So že rečemo enako kot Švedi. Kot Švedska liga. Vsak let vozim pa tudi Češka, to pa sem na 4 dirke, ampak to je tako. Stare prijatelje imam tam, z njimi sodelujem že 22 let, kot ti one rečejo, ne moraš reči ne, tako ja, da ja. Še češko ligo odpelem. Pa se pravim, pa če bo še kakšne dirke tako, ne. Ta Speed of Nations, se pravi, so tam prej sto paro, je zdaj to naredil. Bom videl, ne, kako se bo razpletali. Am povabljeno, ne. Vrhunsko. Kak pa zgledajo priprave na sezono? Kaj bi bilo... Priprave. Ja, imate kakšne priprave? Ne vem, pri nas hodijo, ne vem, na sredini. To je stvar, se pravim, vsazga posameznika se tako, kot pri vas. Ja. Najbolj priprave je normalno, da ne bi sploh nehal dirkati. Da pač ja, skozi ja. Na motorju. To je nemogoče. Drugače sem pa vedno pristaš tega, da si čim več na motorju, tudi oče mi je bliše. Včer mi je to govoril, rekel, Matej, a še kje na motor, ne? Vse brače, ja, dobro, zdaj malo rehabilitiran Ramoše. Ja. Je zelo dober, ampak ker so vreme popravil, bom pa 100% šel. Uh-huh. Radno, če imel ta video v Italiji odpravila. To si vedno pravno. Ne, priprava, ja, jaz se vedno pravno tako. Vse smo se kdaj prej malo debatirali, ne. Arm pump, jaz se s tem nisem nikoli soočil, ne, razen na cross motorju. Po speedu ja. Nikoli, ne. Ker nastavno, jaz pravim, da tudi pride, to je čisti zgolj strah, ne. Lahko si ti nekako močen, priješ na motor, nisi sproščen, Ma to te ja, zategne tako, ne. Ja. To jaz vidim res, kaj grem na cross motor, ja, vse vem, ki je ura, ne. Ja. Na ja, speedu pa pač tega nija, ne. Jaz bi lahko pelil dirko na dirko na dirko, ne, tako da. Zanimljivo. Mm. Možeš pa biti pripravljen, jaz pravim tako, ne, bolj za patce, kot pa za samo vožno. Ja, ja. Za patce možeš biti bolj pripravljen, ne, če nimaš svež, ne. Dobaj ne misliš, ne, ja. Ne problem, ne. Ja, itak, ja. Kaj pa med sezono, mislim, zdaj glede na to, koliko imaš dirk, najbrž treningov prav veliko nimaš na motorju. Ja, včasih ni bilo nič, ko sem v tog dirk tudi enega. Trening ja. Je bil na GP-u, petek. Ja. Oficialni trening, to je bil trening. Drugače pa nič. Zdaj pa, ko imam dirk na Poljskem, kar veliko pa treniram. Se zgodi tudi, lanskrat mi je nekaj laufal. Sem treniral 5 dni, tuf. Dan za dan, 3 ure. To sem, mesec sem 9 mašin pretestiral. To je zelo naporno, veš, kaj iščeš. Ja, ja, ja. Itak, ja. In ne vem, čas tudi tam ne najdeš, rekel, rešitve. Čas trapast, dopust, 5 dni, priješ nazaj, pa se laufa. A veš, to naša glava je tak računalnik, da ja, ja. Je težko včas, ne, purno tudi, ne. Ampak je pa tako, ne, če nikoli nič ne spremeniš, ne bo nobenega napredka. To mi je oče vedno rekel in tega se držim. Ja, če ja. Nekaj laufa, treba ga spremeniti. Itak, ja. Kaj pa, na katerih pa progah treniraš to verjetno, se pravi? Zdaj večinoma sem tujina. Razen ja. Na začet sezone imam pač dobro dogovor tudi s temi iz Goričana glih, s familijo one tudi pa v Lici. Sin je dolg dirkal, zdaj pač je ne par sezon ne dirka. Tako da gre ta trenirati, tista steza je fajn, taka je tehnična, malo manjša. Kje bi lahko šli malo probati flat track? Pa še mehno stezo imajo, 125. Aha. Ja, sam, ja, pač kadra nija, ne. Ja. Ampak drugače pa infrastruktura, tam super štadion, res, jeram rad, ja, dobre dosežke sem vedno tam, 2 gram pri challenge, sem tam zmagal. Aha. Ja, res ima lepe spomine, tako da, tja grem vedno trenirati, če je sajt, drugače pa sam Poljska. Ja.
Ja, se kaj pa pri nas? Pri nas smo se tudi prej že malo pogovarjali. Se sta v bistvu samo dve proge, ne? Prav sta dve proge, ja, ampak nažalost je take, da jaz sem več veliko pretreniral v mlajših letih ali pa tudi če pol v Krškem in v Lendavi. Enostavno, zdaj pa te steze se mi ne zdijo ta prave, materialni ta prav. Za rečmo polske steze ali pa, bom rekel, druge stovine. Ampak tudi zdaj na tem delu, zdaj sem slišal, kar še nekaj spreminjajo material, tudi samo obliko steze, upam, da bo bolje. Ja, tako je. Ja. Kaj pa, mislim, kljub temu, da imamo samo dve proge, je pa Krško v bistvu že kar nekajkrat gostil tudi tekmo svetovnega prvenstva, na kjeri si tudi nastopil. Ne? Kako je nastopati na svetovnem pred domačimi navijači? Najbrž je to nek poseben feeling. Ja, to je prvič, ko sem dobil, to je bilo 2-3, sem dobil po bilo wildcard, to se zjutraj zbudiš, to te drži pumpa do... Ni treba kofeta nič. Nič ne rabim. Takrat, če kofeta nisem pil. Takrat sem glih v Anglijo prišel se sponom, te vprašal, če oščaje, veš kakšne se prneš sanje, planinski, tam pa črn, ne, z mlekom. Fasnik, nisem kofeta naročil. Ne. Ampak potem sem v Angliji živel in sem se navadil, ta čaj še danes ga pijem. Le. Prijem sem še sem, sem spil doma English breakfast. Da to je, ful imam rata čaj, črna z mlekom. Kaj se pa tam povabljam, ja, na Grand Prix, ta prvič, prej to sam gledaš, ne, to je pa res pumpa dela in ja. je kar event to. Ja. Normalno pač, če se še podložiš tem rezultat, ne, da sem bil najboljši leta 2005, sem bil tretji, fak, noro, ne, doma. Pa me pa ni ratval, pa v Krškem vedno sem slabi rezultati. Ne. Ja. Ampak se pravi, imam pa lepe spomine. V Lendavi sem bil tudi evropski prvak 2008. Lepe spomine imam v naše stadione, ne? Res. Ja, meni je ful zanimiv, mislim zanimiv, žalostno se mi zdi, glede na to, da imamo tebe, ki si res osvojil ful lepe rezultate v svoji karieri, pa še jih boš, pa da imamo tudi progo, ki je gostila svetovno prvenstvo, da ta šport pri nas toliko zamera, ne? Tudi prej smo se že dotaknili te teme, da so v Ljubljani zaprli, oziroma v Šiški, no, da so zaprli progo, zdaj tudi preko si, preko smo se pogovarjali, da ni kadra. Kako bi po tvojem mnenju to lahko izboljšali, da bi kakorkoli privabili mlade, da bi v bistvu obudili Speedway, no, spet? Sem vesel, sem to vprašal, ker to je samo en odgovor na te stvari. Mi nimamo infrastrukture. Tudi Matej Žagar se ne more v Sloveniji razvijati, ker kaj, bom jaz zdaj gledal, da bo lahko oni imeli trening, če bom jaz pretestirati dve ali tri mašine danes ali pa jutri. Jaz rabimo stezo ali pa mi rabimo stezo najprej za nas, potem pa tudi za mlade. Ti lahko koristiš vsak dan to. Ne možeš, da enemu otroku reči, v Speedway vozu, ja, trening je pa samo četrtek ob 16, 2 ure ali pa 3 ure. Ne? Jaz imam takrat pa, ne vem, kva. In je že en manj. Ja, tako da, štadion mora biti na razpolago za one, ki hočejo non-stop. Nam mora rekel 24-7, ampak po enemu normalnemu urniku, tudi za vikende, kadarkoli. Važno, da je volja in to je treba dati ljudem. Se pravi, to ni problem, vi imate saj, kje malo več stez, pa to, kje najameš, motogre se greš pelati, pri nas pa tega ni. Edina stvar, ki bi lahko to laufala, je to zdaj tam na Hrvaškem v Goričanu, ampak tam pa tudi Rkačan je enega. Ne možeš pa zdaj enemu mladmu reči, ja, vsak dan sem opelal v Goričan na trening, 240 km, kje pa nazaj, ne? 400-500 km še naredil, ne? Ja. To ne gre, ne? Če imaš eno šolo, pa da starši imajo službo v Ljubljani. Ne? Tako da problem je samo infrastruktura. Mi rabimo štadion tukaj, ne rabimo Nobel Stožic ali pa ne vem kaj. Mi rabimo samo 3000 površine, kvadratnih metrov ali pa tudi če kje več. Naredi se eno manjšo stezo tam, pa še eno manjšo za otroke. Pa sem bo tudi dogovoril, ne. Jaz sem vedno za, mene ne moti, če je cross drama, če je ne vem kdo. Ja. Vse je fajn, se pravi, vsi imamo isto žilco, vsi radi, ne, kaj dol dajemo. Nismo samo mi, ne, so še avtomobilisti ali kakorkoli, pa kje so še drugi, ki bi radi, ne vem, ali flat track vozili, ne vem kaj, ampak enostavno nimaš kje. Če pa greš že kam izvajati, je pa sam problem. In jaz nočem jeziti ljudi, a so to lovci, a so to ne vem kjeri pristojni za naravo, jaz hočem z vsemi dobro odnose, sam dajte me razumeti, pač to je tudi moj kruh, to je moja služba. Ja, to je lahko tvoja služba, ne, tako da vse mora biti, ne, če,
če je plat za druge stvari, se mi zdi, da je tudi to. Sam treba pač dogovor dobiti. A ne? Ja. Je, ful je škoda, ja, da se nič ne razvije. Tudi motocross pa je zdaj dosti več tega, te vožne na črno. No, jaz sem vesel zdaj, ne, nisem še tam bil, ampak tim. Ne. Ja. Tim je naredil tam svojo stezo, se je sicer tam je že bila, ampak lej, je naredil na drugem nivoju, tako. Investiral je. Tako. To je ta prava vizitka, da je to steza na nivoju, ja. Kaj jim pride. Ne. Pa tudi, to, ja. Ne, če pride iz vasi gledati, ne, motocross, ja. Reče, wow, to je podobno. Ne. Ja, ja, ja. Pa tudi vsak se lahko pelati, ne vem, tam odprl, ampak se nima veze za to. Ampak bistvo je to, da so mu dal, da je on prvič imel željo, jaz sem mu tudi željo, ampak je nimam kam dati. Ja. Ker noben mi ne ponudi sploh infrastrukture, da bi lahko na tem delal. Ne. Ja, itek, pa tudi, če bi sam investiral ali pa sponzor, ki jih imam iz tujine, ni problem. To, ja. Ja. Bi se dal investirati. Ne pa bo. Tako da, ja. Jaz sem zredno željo, a se v to zgolj upam, da čim prej. No. Ja. Tako, ja. Ja, ful, mislim, sej to, da bi se naredil en velik park, sem, ja, na koncu. Sej to ni za vse zaresno, ampak to je enostavno otroc ali odrasli, vsaka ima želja približno kaj tazga početi. Jale, tle steza, probi, ne? Sej zred meni je šlo tudi z avtom gor, ne? Deli kar češ. Jaz sem bil zdaj v Španiji v decembru, pa tam zvečer ob 7 se prežgejo luči na progi, na taki manjši progi. Pa jaz grem stav, da je bilo vsak večer, kaj smo mi pospravljali motore, je prišlo 20, se pravi mladih od 50, 65, 85, kaj so imeli tudi tam šolo in so se vozili, so imeli, ne vem, pač osvetljeno iz tistimi lučmi. Pač jaz sem kar gledal, sem rekel, koliko enega podmladka, sem iz enega mesta. Ja. No, če sploh event, ne, no, po noči nekaj narediš, to je krat dva, tako je. Sej to, ja. Ja, pa tudi čas je, ne vem, pač to rata pol tak, zdaj za motocross si moraš res vzeti čas, pa ne vem, nekam se pelati. Zdaj zvečer imajo vsi čas poletni vroče, pač vse se ti odpre, sploh pa te progce tam male so, to ni zdaj nekaj za pokriti, s tistimi lučmi ni bilo zdaj tok reflektorjev in elektrike, ne gre tok. Se Slovenija pa tudi, da veš, še manjši smo, ne? Ja. Ne naramo mi 10 stez. Ja, ja, ja. Da už, ne vem, karte špilo, kam bomo šli danes, ne? Ja, ja, ja. Ampak saj, da je dosegu bliz, ne? Se tudi, a veš, mladi, ki začnejo, se njima vsi očeta pa mame bogatih, ne? Ja. So pač tudi, normalni ljudje ali pa z nižjih standardov, ki bi radi odirali in enostavno jih to odvrne, lej, gorivo danes koliko je, ne? Ja. No, vidiš, 50 ti že, ne, vsak dan v Krško pa nazaj na trening. Ja. Pa ni delaš, ne, Krško je bliz. Ja. Ampak dej, ne, tako da lej. Vse te stvari so s tem povezane, to mora biti nekaj lokalnega, bliz, se mi zdi Ljubljana, da je en centr Slovenije. Ja. Pa da me nam zdaj Štajerci za še se rekel, ne, ampak. Ja, ja, ja. No, vse, ja. Ljubljana je centr Slovenije, ki se mi zdi, da je fajn, da bi se tle to razvijalo. Pa še jaz sem stukaj, tako da lej. Jaz sem valjda za, ne. Se jaz tudi nam več na dirko, tako da jaz bi tudi kaj delal pol. Ja, ja. Da, ne. Tako da jaz upam, da je šlo to v kakšna ta prava všesa, no. Ja, upajmo, upajmo. Zdaj, itak, težava, ki jo imamo povsod tudi prva sploh, ni kadra, ne, glih zaradi omenjenih sprememb, mislim, pač stvari, kakršne so, ampak kaj si mogoče vse na treningih ali pa tekmah videl potencijalu kakšnem mladem speedwayistu pri nas, kaj bi mogoče lahko šel po tvojih stopinjah. To je težko zdaj reči, to se vedno pač pokaže parih letih. So bliže tudi, rečemo, par let nazaj, so bili talenti ali pa to sam. To je vedno povezan, športnik ni samo v bistvu delo, ki ga upravljaš tam. Ne, ne, to je tudi malo druge stvari za sabo potegne. Ne, koga imaš zdran sebe. Se mi zdi, da pa športu je najbolj važno, koga imaš zdran sebe. Kdo ti, poleg staršo seveda, če pa podpore ni v starših, da ima še ene zunanje ljudi, je pa zelo pomembno, kakšni so oni. Ne. Yeah. In, sveš, oni te pa popeljajo v uno cesto, ki njim znana. Tako da. Mm. Jaz sem, se pravim, dobro ljudi sem vedno srečil na svoj poti. Jaz sem tudi izredno in jo tudi imam od doma podporo, če je to danes ali jutro ali pa celo kariero.
V tujini je pa tudi izredno, se pravim, ta pravi ljudi sem poslušal, dobil sem tudi na svete od par ljudi, z enimi sem pa še do danes najbolj prijatelj, tako da. Ja, itak, ja. Je to kar... Ker to je zelo, zelo tanka linija, ne, kam talent ja. Gre, levo ali desno, to je zelo tanka linija, ne, eni so res dobri, pa niso nič naredili, zato ker so nastavno, jaz pravim, ne vem, da jim je dovolj, da je glavno lokalo, ne vem, to je to. Ja. Nima te večje perspektive. Ne vidite slike dlje, kam je treba iti. No, zan ga je dost, da... Ne vem, jaz to tako vidim, lahko napačno razmišljam sam. Jaz govorim za speedway, ne. Drge pa ne vem. Drge ste pa vi specialisti. Se pravi, ja, prihodnost vidiš v tem športu, če bo možnost narediti, ki je svetla, drugač pa... da se dobi nazaj kakšen stadion, glede na to, da so zaprli tudi tega od AMTK Ljubljana na Iliriji. Se pravi, so ga od leta 1963 je bil postavljen, pa so ga lan podrli. Prihodnost je v bistvu samo tem, da se naredi kakšno. Ja, alternativa se mi zdi ne da če bo ali to, ampak da mora biti. No. Da mora biti, ja. Pa lahko še kakšnega žagarja dobimo. Dost se ne želimo, ne. Ja. Ja, dejte to ja. Nazaj, kar je bilo, nekam drgam, ja, ne vem ja. Kaj, ne. Sej, mi ne rabimo fancy, šmensi. Sej to, ja. Kako pa, če bi pogledal v tvojo garažo, imaš, lahko tam vidimo samo motorje brez bremsa, ali imaš še kakšnega drugega? Prej si rekel, da imaš še unga flat track, ampak najbolj se še kakšen najde, ne? Pa cross? Cross je tudi. 4 ure ima. Ja, ampak ne zdaj, da ga je prejšen mesec, da je bil kupljen. Ne, že je. Ja. Po mojem je zadan caj, da ga peleva ja, v Italijo, da gremo se skupaj zapela. Ampak na varno stezo. Ja. Bomo. Ja, bomo. jaz sem tako ful nostalgičen človek. Lahko rečem, da mi smo včasih kmetijo imeli doma tudi. Uh-huh. Do 12. leta. In mene take stare stvari ful pritegnajo, one, bom rekel, ne najstniške, ampak otroške sanje, avtomobilov, motorjev, vse take stvari. Poskušam si jih izpolniti, no? Tako da v mojem garaži je marsikjer takja specifičen avto že. Uh-huh. Motorje imam pa tudi poleg teh, imam 3 Ducatije. Aha. Enostavno, ko pogledaš motor, Ducati rečeš, to je seksi, ne? Ampak on, ja. 998, letnik 2002, ko ima dvojne lampe, še se mi zdi, ne. Vsak ima svoj kus, sploh ne debatiramo, ampak glej, za me to, za Ferrari nimam nara, Ducati je pa tudi rdeč, ne. Ja. Tako da vredno. Zdaj, te pa celo karijero že spremlja številka 55. Mm-hmm. Ama kakšen poseben pomen ali je... Ma, tudi, ne, ampak najbolj simpel pomen je 5-5, ne. 5 črkov imena, 5 po prijimku, ne. Aha. Ja. To je dobro, ja. V detalje pa namo šli, ne. No, te še nismo slišali. Zdaj, ne vem, tudi jaz imam svoj rojstni datum. Pa ja, to je klasika. Te so klasike, ja. Ampak ta je huda. To dobre, še nisem slišal. Mislim, so tudi prvi dirkači, ki sem imel, kukaj je imel konja v avto, ne. Ki je imel BMW M6, ne, pa je imel 507 številko, ne. Aha. In zdaj je glih lanski spremenil, ki je drug avto. Moj malo pamet prišel. Ja, ja. Ja, zdaj, mislim, da smo šli kar čez vsa vprašanja, ne? Tako, ja. Parih je bilo v bistvu še na Instagramu oziroma na Facebooku smo jih dobili od gledalcev, pa eden je bilo tudi tvoj najljubši moment v karieri, če bi mogel enega si izbrati. Po moje prva zmaga GP. Ja, itak. Ja, tiste res. Sane, to je brez za govoriti. Ja. To je za me. Ja. Veš, kako je to. Želim pa ja, da bi ljudje to lahko izkusili, ker to je nekaj posebno. Tam ti doda par let, ne. Valjda, ja. Tako da jih ne zgubiš, ne, ampak mes ne zgubiš. Ja. Če bi človek v takom stanju funkcioniral, bi 150 fajn. Let brez problema. Glad, ja, itak, ja. Tako bi bilo fajn. Mislim, nasploh, dirkanje tudi ti mora biti res lifestyle, ne? To ni. Valjda. Ja. Tako le vidiš leti. Kukor boš nekaj drugega,
počel, da ne boš to delal profi. To je na našem sajti, kjer ko šport, kukor vidim, ne, nima veze, kjer je. Če ne dela profi, to ni nič. Ne. Kam je šel šport, ne, zdaj rečemo v zadnjih 50 letih. Ne. Kako je šlo ja, naprej vse. Ja, ja, ja. To je res garane, ne. Ja, ja, ja. Ni, mislim, je lepo in ni, ne. Ja, tako kot si rekel. ja. Točno tako. Mislim, škoda je privat življenje, ja. Je kar. Ja, ja, ja. Je kar odrezan dost, ne. Ni tak, ja. Ni tak. Je cool. A imamo yes. mogoče še kakšna vprašanja? Sam nam tukaj le malo nagaja. Tle ima ta tehnični problem. Ja. Ja. Luka, če boš ful na hiter prebral, mogoče. Se zmislil. Ja. Jaz sem videl Matej. Se bo težko. ja. Matej. Pa zjutraj. Vsak eno besedo, če probamo ja. Si zapomniti. Ne, ali zakaj? Kva je tam? A ti vidiš do tja, Jakov? Ne, ne, ne vidim, žal. Čekaj, lahko sliki. Jaz... A lahko... Šlo. Ekran. Leta se sem prijavil na... Vidi. Ja. Sem jaz vprašanje za vajak, da bo ta šla probati spide. Ja. ja. A boš... kam ste zamil? Tako, tako, ta prva, evo. Joj. Župan, Zoran. ja, je, treba izrihtati. Na novom občini je imela, ne? Ja. ja, to... to mi smo ponošni Ljubljančani. Itak. No, ja. Mi dva sva. A, ni aha, aha. Matej, pozdravljen. Zakaj si se odločil, da se seliš v ena polsko ligo? Aha, prvo polsko ligo. In ali te bomo lahko letos videli na dirkah v Sloveniji? Ja, v Sloveniji... Po moje, ne, ker kukor jaz sem organiziral ja, državno prvenstvo, pa še ne, meni se zdaj neče neč dirke, uh-huh. evropsko ali meni se evropsko je obnovozom. Na Polska pa nač, naš klub lansko leto je padel ven, ekstra liga je bila pa zaprta, za dirkače pač ni bilo neki placa, vsi so jo podpisali, sem šel pa v bistvu zdaj v klub, ker ambicije profesionalne so pa že prej so bili tako, v ekstra ligi pa top dirkače sem imel noter. In imajo zdaj oni ambicijo iti v ekstra ligo, tako da, z veseljem. Rabeš tudi nekaj, tudi te ligaška prvenstva, mene so najbolj te ligaške prvenstva me motili to, ne, ker ni tist, ne, da si ti to zmagal dirko ali pa to. Ja, ja, ja. To je vedno timsko nekaj, ne. In mene vedno bolj dirkati sam zase, tudi bolj mentalno sem nastavljen na to. Te timske dirke, se pravi lige, če bi sam lige dirke, se mi zdi, da to je za dirkače kar tako malo bremzate. Ja, tako da individualni uspehi mora biti, da te ženemo. Vitek, ja. Definitivno. To. Sej na druga vprašanja, smo pa bolj kane že tudi odgovorili. Ja, tega le imamo še. Matej, kaj družine, žena, otroc, se pravi ja. Seveda, ampak ja. Najbolj jih zanima, glede na to, da ti sploh ostane še kaj, če ti sploh... Ostane kaj še. A ja, zdaj ja, ker nimam ja, toliko dirk. Ja, če bi imel pa ritem iz, že 5 let nazaj, nič, ne, nič. Ja, ja, ja. Jaz sem pa šel dam, ja, pf, to je bil praznik. pa pa še doma, se veš, kaj še ne prespana noč, ne, ja, to ja. So problemi, ne. Danes ja, si se prišel spočiti, pa se ni spočil, ne. Ja, ja, ja. Drugaj sem pa hodil, ja, tako za 3 dni dam, ali pa če sem bil na morju, sem prišel, ja, za en dan pa pol jih pogledati. Pa sem imel že tako dober connection Švedsko, da iz Pule v sezoni, ne, iz Pule je leto avion v Štokholm. tako da sem jaz po švedski ligi v sredo cak leto v Pulo, oni so me pobrali, ker smo tam v Premanturi. No, jaz sem šel malo na more, pa nazaj na avion, pa spet dirkati. Tukaj je bilo dobro. Mislim pač vse študiraš tako, da čim bolj izkoristiš čas, takrat ne gledaš na denar, koliko je karta, sam, lej. Ja, priješ ja. Samo odam, ne. Ja, itak. Ne se veš, kar gre, ne vrača se, tako da. Ja, men še zdaj ni jasno, to po 90 dirk na let. Pa dobro, se lahko skompenzira kakšno na tole, ja. Zrihtam kakšno sezono, top, pa šo zmajo. Ja, ja, lahko rabeš kakšno za mahanika. Pa, ja, ja, bom gumo okolo vračal. Ja, vse, pa malo šfuro pa to. Ja, ja, komod. Evo, mamo, še eno, kako to, da ne želiš voziti evropskega prvenstva? Evropski prvak sem bil 3-krat, želel sem imel najvišjo seveda na svetovno prvenstvo dosežiti. Se mi zdi, da nimam
za kaj vrata. Vrniti se nazaj v Evropsko prvenstvo, enostavno. Moja želja je bila vedno svetovno, od tja sem prišel, veliko let sem bil tam, kar sem naredil, sem naredil. Nam zdaj nekaj flikal. Ja, itak je. Jana Pinterja zanima, če leto zlata čelada v Pardubicah, če se pele. V planu jo imam, ja. To je tist, če sem si prav zapomnil, to manjka še, ne? Ne. Ja, 20 let je že vozim, drugi sem bil, ampak takrat je bilo res. Naliv cel dan, blat posod in sem bil drugi. Zdaj sem pa skozi lepe steze, ta do, neč. No, ampak gledaj, nimaš kaj, brez izgovorov. Jan, a poznate Jana? Ja, jaz ga poznam, ja. Šal je tudi spidvist. Bo si bil perspektiven, tudi Jan, ne? A ja, veš, lej, sam, vi jih prej smo govorili, ne, šola, on tretja, ta, kankoli viš, kva se zgodi, ne, on je pa tudi res, škoda ima ta padec, ja. Ja. Veš, kot to pride, ne, sama ja. Se, lej, ne, nimaš kaj. Važno, da je dečko zdravo živ. Točno to, ja. Pa da piše lepo vprašanje, da je, dej še kaj, dej. Ja, ja. Zdaj pa pozdravljamo se, ja. Tako, ja. Ja, še enega imamo. Kaj pa... Kaj, spidvista? Ne, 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 vprašanje. Marko Sotošek, kaj ima sin kaj interesa za speedway? Preveč. Ja. Res? Bo drugi Matej? Ne, ne bo. Ne bo. On je Felix. Aha, ne, mislim... ne, mislim, odkrit povedan, se ne, upam, ne, ma gleda doma, ne. Felix, če gledaš. Brezda ga zato, ker enostavno težko bi te stvari preživel še enkrat. Še enkrat, ja. Ja. To ful velikrat slišimo. Sam sem res... Kar fej sem nastradal s tem dirkam, v tujini, v untri, za vse si sam. Ja. Tle si direktor tima, tle si čas mehanik, furaš, organiziraš, vse familija ti ful pomaga, ne, škoda se vse dela zame. Ampak ful je na tvoji glavi se, enostavno, nisem ti, težko bi to gledal, da en zbije mojega sina, ne. Ja. Straparije, ne. Že tako, ko sem sam, ko me en zbije dirije, jaz sem kar malo, Če se mi ne upravičim, kar zameram, ne. Ja, Dej, red, sorry, pa je vredno, ne. Ja, itak, ja. Straparije, ne. Jaz sem tudi vedno, če sem kje zafrknil na steze, lej, sorry, nisem hotel, ne. Ja, ja, ja. Ampak take, ki pa ne poznajo besede oprosti, pa jaz težko pogodnem. Res. Ja, In potem čakam, da dobi nazaj to, ne. Ja. Definitivno. Ja, tako da, lej, probam ga čim dlje. Motor je masko, sfuramo, Da bi ga pa nekaj v to rinil, pa ne. Ja. Zdaj, trenutno hokej igra, sem ga malo Aha. drgam dal. Ne, otroci proba, ki je drugega, ne. Se pravi, ne želim si tega, no. Kaj ja, bo, pa le. Ja. Pa ne vem. Težko je. Tako je, ne. Če si športnik, men pije voda, sej, men je tudi oče rekel, če bi jaz videl, da nisi ti dober, rekel, gremo stran. Ker to ja, so ja. Sam problemi, pol, ne. Polomene kosti, slaba volja, en kup stroškov. V bistvu, zavestno otroku se mi zdi, malo life uničeš, ne. Ja. Dej, raj. To je res, ja. Ja, da ga boš nekaj silo pa to, ne. Jaz ne razumem staršev, ki to malo, bom rekel, posiljujo po domači povedano. Jaz tokrat raj vidim, da otrok, ne vem, da prodavaš ta cun, ampak da prijeh mene, ko si odsev in živ in zdrav. Ja. Kaj pa, da je reveš tam, ne vem, skje, ne. Ampak gledaj, vsak je za nekaj na svetu, če bo dirkal, bo dirkal, če ne bo je dirkal, ne bojo, lej. Tak. Pa tudi ta smotan prešar je polo zata, veš, ja, fotr ja. Tvoj nekaj že naredil, a už ti tudi toliko naredil, a už ti manj, a už ti več. Če to, ja. To je bad prešar, ja, ne. Ja. Jaz sem ja, tudi ja, na začetku ja. Se spomnil, veš, to veš, a še dirko, ne, on je bil dober. Maš to vseb na začetku. Ja, itak, ja. Poka enkrat to presežeš, ne, moj fotr bi tudi, da je, sorry, oče. Preveč se na izi pogovarjal. je tudi državan prvak, ne? Jaz sem si tudi to želel vsaj enkrat dosežiti. Ne? On je bil, ne? Pa kaj enkrat to dosežeš, pa grete naprej. Ampak se pravi, to so eni pravi, ja, ne, ja, je, to imaš v glavu, ne? Tako da, veliko dirkačev, ki so bili fotri dobri, ne? Koliko jih je? Ja. Ne? Zdaj so bili v MotoGP-u, ko je bil, ne? Gardner. Gardner, ja, tako, ja. Pa se jih je bilo še ne par, ja. Ja, pa Roberts. Tako, ja. No, ampak glej, koliko je pa v njih, ne, ki jih ni slišal, ne. Ja, ja, ja. Pa jih ni, se pa spidil tudi. Težko. Ja, ne, jaz, doskrat se sliši to pri kakšnemu profesionalnemu športniku, da ja, ja. Ne bi šel sam rad čez to, pa sigurno ne bi rad svojega sina videl, da gre čez to, ki je velikrat tudi kaj tazga, ki
Mislim, ker se ne vidi, pa ni najbolj fajn. Ne? Ja, pa se že, veš, tukaj, po en strani je lažje, ne? Ja. Ker veliko stvari poznaš. Ja, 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 tako, tako. Ampak... Po drugi strani pa ja, fak, spet v isto vodo plavati, ne? Ja. Jaz bi šel še kam dragam na more, ne? Ja, ne, res, to, ja. To je, to se mi zdi, jaz v tem vidim problem, ne? Ja. Ne vem, če pa... Če pa bo tako, pa nimaš kje, ne? Pa, pa greš na polno, pa pomagaš, valjda, da otrokom pomagaš, kakor bo da eno, ne? Ja, ne. Evo, vmes smo dobili še dva vprašanja. A prvo je... Hodo. Kakšni so spomini na Goričan 2019? To je bila dirka, ja, Grand Prix Challenge, ki sem pa dubil s feni tam, ne vem, tudi kar nekaj kliknil. Aha. Vsaj pri meni. Tam, ki sem zmagal ono dirko, sem je kar tako, ne vem, trigla me dol padel. Wow, spet bom v Grand Prixu. Folk je prišel v Slovenije, ki je res tist lačni speedway, lačni, ja. Ne vem, da mene vidijo ali da dirki vidijo. Pa sem pa še tam zmagal. In škoda me takrat, ja, da nismo noreli do ne vem kdaj zjutraj. Ja, ja. To me edin škoda, drugač pa lej, dirkači oziroma navijači, ki so takole srčni, ne, ki vidiš v njih trans, ne, kako navijajo, ja, ja, ja. Posti istine, tako da. Valda. Lej, tam je bila specialna noč. Ne. Lepi spomini. Res, res podobo, tako da, ja, hvala za ta vprašanje, to ima special place. Pri srcu, res. Zato pa se pravim, tudi rad grem tja v Goričan, ker sem imel dobre rezultate tam. Ne. Res pa tudi tako, z razlogom. Ne. Ni, da je sam zmagaš, ampak je še nekaj vzad. Ne. Vedno zgodba. Ne. Tako da, vse take stvari se spomniš. Ja, itak, ja. Kakšne dirke brez vezin se pa itak, ne. Ja, točno to. Čas me ljudje vprašajo, ja se spomniš te pa te dirke? Ja, sploh ne vem, da sem apelil, ker jih je bilo tok. Valjda. Ja. Pa valjda, kakšen pretres možganov mislim. Ja, to itak, ja. Ja. Sta imela že kaj? Jaz ja. Mislim, da imam 9 zabeleženih. En bolj kaj jaz. Tako da ja. Ja, pa si bil tako orank ali? Ene dvakrat sem bil tako mal, za, tudi za, ne vem, mislim, da okoli... Par minut. Ja. Ja, to so ta pravi, ja. To so oni ta pravi, ja. Kaj, kaj pa ali rab, kaj greš iz kavča v kuhno, pa v kuhni, kaj sem šel iskat? Še na 2 meseca ravaš, da se priješ. Ne, pa ti ne, ne piješ alkohola, pa misliš, da skos... skos je, bed, ja. Bed, ja, bed. Na začetku je to, škalo pa pri meni, na začetku sem imel pretrese, tako imel, pa nikoli nisem bil eskril. Vedno sem imel dozad pri ja. Bum ali pa kaj, ki je luk nacukljena, ne. Ja. In sem bil nezavesten in sem imel ful problem s soncom. Sonce, kakor sem videl, glava bolela. Ja. Pa pa, ne vem, kjer je to bil, enkrat kresnem, stari, sonce, cel dan sem lahko na soncu. In to še do danes. Me sploh ne moti več sonce. Evo. Tako da, to ne moče več kot ta ja, možganja ja. Dina. Zreseteral. Tako da, ljudje, če imate težave, na glavo skvar. Doktor Žagar vam svetuje, da probate... Speedway. Probate, ja. Ja, primitivno zdravljenje. Evo, Jan Pintar si ga izval. Spet. Ja, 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 ja. Jan. Koliko perspektivnih slovenskih dirkačev misliš, da je v Sloveniji? Perspektiven je vsak. Ja, sem... sem a, tist. Lahko, da sva tukaj dva, ne tist. Pa se, se ne vem. Ja, ne, pa ja, ja, sam tele pije ta belo kavo. Ja. Prozorno. Perspektivne, zdaj le kaj. Se jih tudi ne poznam. Poznam, da je edin tele lokalnega Anžeta, Grmeka. Uh-huh. Njega poznam. Tudi čas, ki vpraša. Kar je redkost za Slovence, ja, ja. Da me kaj vprašajo. Ja, ja, ja. Ampak, ko me vpraša, upam, da, tudi kaj, da mu to kaj pomaga. Tako da ja, upam, da bo saj njemu kaj ratel. Ne? Ja. Na poti je dobro, se pravim. Karjera je pa dolga, ta pot je res dolga. On je, se pravim, še na začetku. Upam, da bo vse dobro laufal. Ja. Ker jaz tudi želim, da je kdo še, ne? Ker če pač ni nikogar, da ima odmevne rezultate, je to problem. Ne, ja, itak. Ne moš ti skoč živeti na rezultatih Leona Štukla. Ne? Ja. Ja. Je tudi fajn, da kakšen drug je naredil vmeso. Tako da šport gre naprej, čas tudi, ljudje se zamenjajo in vsaka generacija mora prinesti nekaj. Ne? Ja. Se pravi, jaz sem 3 generacije zamenil, dirkaške. Ne? Ja. Tako da, po moja četrta, ne vem, če doživel. Se doživel bo, ampak tako dirkaško. Ne? Ja.
Je pa iz Krosa tudi Škorja prišel, ne? Mi dva ga v bistvu oba zelo dobro poznava, pa je šel polno Speedway. Ja. Je v bistvu tudi kar pokazal neki potencijala že, ne? Ja, nik, ali mu vera, da mislim, sem presenečen, da je še iz Krosa, če mene obraža, že ta prava stvar naredi, sam prepozno se spomnil. Ja, ja, ja ker pač mladinske leta je s tem zgubil. Ja. Škoda, mislim, sem mislil, da sem malo hitreje razvil. No. Na začetku imel ful dobre napredke. Nik, če gledaš, se mi zdi, da možemo investirati v ekipo. Ja, tako. Ja. Veliko stvari, se pravim, važen je, kdo te tudi usmeri, ne? S kom delaš to, ja. na dirki, kakšne cilje imate, ne, kot ekipa, a se gremo zabavati, ne, a gremo pa dirki. Ja, to ja, prave ja. Ljudi okoli sebe imeti, ne. Yes. To, eno z vama na kros, mi je sen, ja, če ja, me ja. Trikrat preskočita, ne. Ja, ja, ja. A veš, tako je tako, ne. Če bi te na Speedwayu prehitela, bi se drugače pogovarjal. Takrat bi jaz nehal. Če bi se pogovarjal. Če bi se, ja. Sam bom, ali bo všeč, bom. Ne? Sam svetujem mamo, da skuša, ne? Ja, ja, jaz sem glih prej sem hotel reči, ja, da... Na obale ti ali sam nanga? Ja, ti Lej, si, ti bauhma. Si... Se sem rekel, mor ta. A se lahko zraven usedeš, pa boš videl, koliko si ti atlete. Dobar, ajde. Ja, jaz sem rečem 185 centi, 70 kil. Ja. Ja. Je 180. Veš, kaj pri nas moped, ja, lej, ja. Pospeški, ne? Može biti čim lažji, tako da, ja. Ja, pa verjetno konkurenti imajo še manj. Pa ne? Konkurenti so vsi 10-15 centi manjši. Ja. In to je tako 10 kil. Ja, valjda, ja. In to je ful, ne, to je ful. Tako da se pozna, ne. Gokar, da sta kje vozila včas, ta, ne? Mislim, sva probala, valjda. Ja. Pa rečemo, ena, če sta ista, onda 10 kil gor, puf, ja. 0-4 na krog. Ja, res, to sem sprobal. Na Poljskem sem enega sponzorja, ki je ful gokar, da vozil. In sva tako rekreativno furala. In sem ga skozi, ne vem, 3-40 tinka ne žigal, kako je to mogoče, ne. Pa je preko, dej kile zdravna, to, ko imam jaz, ne. On je imel 80 malo bledec. Ne, sem da zdravna, stari, nač, fertik. Ja, ja. Ja, itak, ja. Kaj če ga umira, to gokart. Itak, ja. Tako da, kile so pri nas tudi ful važne, no. Kar je žalostno, no. Jaz se skozi zdaj borim, v bistvu to je zdaj moja, ne vem, če je poslanstvo, ampak moja ideja, da bi spremenili to pravilo, da samo vagajo motor. Jaz hočem, da je tekmovalc in motor skupaj vagan, se pravi, lej, ja. Če je en tok lažji, imam jaz ali lažji motor, ali mora pa on dati malo zdravo. Kaj se to vse možno, ampak lej, se pravi, film glih nima posluha za to, oni ta mali pikseli se bitak, pol branje kontra, ne, da, ja, itak, ja. Ja, zdaj pa motor bolj navaran, jaz ga nam mogo obvladati, tako da, lej, dvorezni meč, ne. Koliko pa ima kil motor? 77, minimum, 70. Aha. Ampak se zdaj... Noben, mogoče ima 78 kašen, ampak večinoma smo tam na meji, ne. Ja, čim lažje, ne. No, da, rečemo, kilo, dve kilo bi še lahko niž dal motor, ne. Dve kile, no, na 75 bi prišel. Uh-huh. Pa če on, ne rečemo, da vtež dve kile, pa je že 4 kile, ne, se skupi, ja. Tako da to je pa že bolj. To sem se jaz, slučajno sem spoznal v Nemčiji enega, ki pa ta bobslide tekmuje. A, ja, ja. Oni imajo pa tudi pravilo, koliko mora imeti kil, koliko morata imeti kil. In zdaj... Skupaj, ne? Ja, kolikor ti vagaš, če si, ne vem, če imaš 80 kil, moraš 10 kil nasedeti. In pa je pač tudi on je pač kazal slika, on se namenom za nalažce zredi, ja, za zimo, zato ker je boljš, da se on zredi, kolikor da mora kaj nasedajati, ja, ja. Ker več moči in, ja, sem to bo nisem vedel, jaz sem jih pa vedno gledal, sem gledal, fa, kjeri medvedi, ne? Ja, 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 jaz tudi nisem sam, vedel, ja, ja, ja. Kjeri medvedi se da ospušča, ne? To ne bi šport, ne? Ja, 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 ali mora... Ampak majster se pa sil shrano, ne? Ja, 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 ja. Ja, pa strani dinamo. Ja. Se to je. Ja. Kros je pa tam, ne? Ampak tudi, zdaj sem gledal svetovno. Ja. Vsi, ja, ta Prado, ne, ja, ja. Štarta skozi, ampak koliko je pa Prado težek? Ja. On je on. 10 kil manj, kot vsi drugi. A je, vidiš, ja, je, ja, se mi ja. Zdi, da je Štarta, da je sam to. Ja. Sigurno se poznajo. Tako da, ja. Itak, ja. Boš šli drugi lesi na dieto. Ja. Ja, ne, Štarta je ful, ne, rečemo, samo jaz prijemno. Če ne bi poškodvan pa to, ne, pravi, če bi štartil od štarta, kdo ja. Bi manžgal? Še dobro, zna zapere, pa vse. Mora pa skrižem, ali pa imel poškodvan, ne. Ja, to je res. Ki se je pa,
COVID ga je matro ful dolg, pa jim še od lano. No, bo drugače, gledaj, navijamo za tima, ne vem. Ja, itak, ja. Tim, če gledaš, ali pa če gledaš, gledamo te. Ja, ja, te spremljamo, itak. Ja, Nataša nam je napisala, lepo zdrav vajnemu gostu Mateju in čestitke za vse uspehe in hvala za še eno super oddajo. Lepo zdrav vsem trem. Tako, pa lepa, lepa. Ja, hvala, Nataša. Da nista videl senci, ne? Ja. Skosno sonco. Tako. Je pa, imamo še eno vprašanje. A misliš, da bi bilo bolj za boljše razmere v slovenskem spidu potrebno zamenjati tudi dolgoletne funkcionarje? Vse, ja. Ko bo nova infrastruktura, tudi bojo nove funkcionarje. Definitivno. Ja. Ne bom zdaj tega komentiral, ker preveč spoštujem vse ljudi. Karkoli dela, jaz sem sam pač eno prošno vedno ali pa željo. Delite dobro za šport. A je to spitej, ja, a je to ne vem kva. Delite dobro za šport, naš drugega me ne zanima. Tako da, lej, če je pa kdo prišel kot funkcionar v klub z drugimi nameni, ja, lej, jaz takih ne odobravam. Itak. Ja. Matej, kaj misliš o talentu Svena Cerjaka? Upam, da sem prav izgovoril. Ja, poznam fanta, še zelo pri njemu doma sem bil na enem pikniku. Takrat je bil še zelo mlad. Zdaj pa nič ne vem, kaj se dogaja, se pravim, ker ga nisem nič videl. Upam, da mu gre dobro, ali pa če gledaš, upam, da ti gre dobro, tako da ne, še en več spet ves dobro. Da ga bomo lahko čim več gledala. Ne, ja, ja, da lahko prišel, da, ja, brez tako, zavor. Ja. Ne. Tako. Je tle prije sam ta hudi, ali kva? Ja. Ali kva? Ja, za enkrat. Damjan Mohar, kako gledaš na nočne in dnevne dirke? Oboj ima svoj čar, no. Zdaj, dnevna dirka je dobro to, ne, se zjutraj zbudiš, fruštek poješ in greš na dirko. Ja. To je top. Ne, da ni treba zabija dneva. Nočno ima pa svoj čar, ne, bolje, ja, za dirkača, bolje za mašino, lepši šov je, za ljudi, tudi več ljudi, ne, val, ja, tudi če dela do petih, itak. Ob sedmih greš izmer na dirko. Na cajt, ja. Ob treh popovdne je pa problem, ne, dirka. Ja, itak, sploh. Pri nas so bila večinoma, ja, podnev dirke, so pa tudi prakticirali nočne. Jaz sem seveda za nočni šov. Jaz, če bi delal, če bi imel svoj štadion pa dirke, jaz bi dirkal naredil ob 22. Začer. Ja. Je res. Čista, ja, tišina. Tako, ja. Se že skladi. Kokice, hamburgerje, vse. Itak, ja. Pa pa čas ja, ampak ja, le, vse, ne. Takrat imajo vsi cajt, se mi zdi, da tudi ljudje po 8 ure zvečer kar malo drugače razmišljajo. Malo bolj. Se mi ja. Ja, ja, vsak se malo sprosti, tako taki nočni eventi, tako kot diskače, kaj priješ, ne? Ja, ja. Ob desetih, kdo je noter, ne? Ja, čudaki, ne? Punoči je pa že zabavljeno, ja, ja, ja. Pravo, ne? Tako da, ja, lej. Nočni event, normalno je problem z dovoljenjem, ampak taki so žele, ja. Ja, tako. Upamo, da se uresničijo, ne? Kaj misliš, kako mediji v Sloveniji vplivajo na prepoznavnost speedwaya? Mediji se mi zdi, da prepoznavnost je speedwaya mu ne pomagajo, škode mu pa tudi ne. Zdaj jih tudi razumem, vse o čem bojo pa pisali, ja, čem bojo pa reportaže. Tudi če hodeš, mislim, če želiš, smo se prej pogovarjali s enkom, mene fajn, da ima to tako oddajo, ne bi bil jaz sposoben za take stvari, ki nisem tip, da rad bla bla bla. Ja, ja. Čeprav danes moram, ne? Ja, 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 smo. Ampak takih ljudi manjka, jaz to podpiram. Sem že rekel, mora biti pa tudi eventi, da jih ti lahko komentiraš, da ti, ja, lahko izvajaš kaj ali treninge. Se pravi, če nimaš to kaj delati, da se bomo mi menili za un četrtek, jaz bi rad tudi kaj zvečer naredil, pa da kaj drugega pomešaš skupaj. Tako da nam dolgočasa, no, ampak ja, rabimo infrastrukturo, da imamo tukaj tazga dela. Ne? Točno to je. Ja. Ja. To je, mislim, da kar to. No. Ja, sej Matej v bistvu, ja, lepo zaključil tole. Ja, ja, ja. Tud, tole mislijo. Če bojo kakšne tekme, pa to lahko naj pokličejo kot komentatorja, lahko tudi kakšen live stream vodimo, pač brez problema. Lahko prideva z Matejom. Po novoletnih cenah bo to naredila. Tako, ja. Tako, tako, lahko, ja, prideva na kakšno tvojo tekmo, za kakšen intervjujček predvožno. Na Poljsko prita, vabim, lej. No. A pa če bo Gorče, ne, če bom tam na svetovnem. Ja. Prita. To sigurno prideva. Tako da,
Ja, nič. Matej, ful, hvala, da si si vzel čas, da si bil najen gost do nas. Koliko časa misliš, da smo govorili? Ja, ne, ma, ni kao eno uro. Tle. Ja, ja, no se. Smo omejeni, ali ne? Nismo omejeni. Samo po moje smo šli malo čez eno uro. Ja, ja. Ja. Dve ure 15. A to je dobro slabo. Ja, dobro, ne, za mene je hiter minil. To je stekel, ja. Jaz sem tudi zdaj na uro pogledal. A veš, kako vem? Je želo, da smo obrazni. Ja, ja, ja. Sem ga prejem grem, si komu nekaj pojez, da pa še ja, ker nekaj malo čutam. Ja, ne, ne, super je bilo, super sogovornik, ful ti hvala, da si prišel. A sem ti rekel, da po 8 uri je ful drugačna smiška? Ja, mi, ki smo dali 26, lejo, zdaj se lahko pogovarjala še 3 ure. Se to, ja, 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 ja. Ob 6 sva bila sam čudaka tukaj, ne? Ja. V pol 7 je bilo pa že... 15-6 je prišel že ta tret čudak. Pa smo počasni, ja, ampak tako, no, lej. Fajn so taki pogovori, upam, da to še dolgo delala, pa bolj pogosto. Ja. Vse, a veš, konc koncov ni vse od gostov, da visem važen, da... Da se dogaja, ja. Tako, ja. Na normalnem nivoju. Ja. Se veš, tudi zdaj poročila niso več taka, ker so bile 30 let nazaj. Ja, itak, ja. Vse je nekaj malo sproščen. Jaz se vedno pravim, en nivo mora biti, ne. Ampak... Za normalne ljudi, ki se normalno menjaš, to je preč čudovito poslušati ali pa tudi v tem biti. Ja. Tako da, srečno do dvama, fanta. Hvala. Hvala. Poslovno in dirkaško. Tako je. Pa še tole imam zaprašanje. Ona vam bata vedno polemiko, kdo je boljši. Ne poveste, kdo je boljši v motokrosu. Aha, aha, čak. Danes, si mogel to raz. Ja, ja. Ne, hvala, prej sem jih neuradno vprašal, zdaj pa še uradno. Hvala, hvala. Danes, kje smo? No, kdo je danes boljši? Ne. Danes sta bila v Italiji, ba je. Danes sta bila v Italiji, v Aquileji. Sva naredila full fine trening, tudi lahko omenila še, da je šel Nate Spuš z nama. Ja, ja, ja. Sva ga izvlekla ven iz centra Ljubljane. Fotograf full hud in smo naredili res hude fotke. Ja. No, zdaj, ne bom zašel iz teme, bom odgovoril, danes je bil... Ja, čist si zašel zdaj. Ja, malo sem hotel se izmigulit, ne, ampak vidim, da ne bo šel. Ne, sva šla na konc delat pol ure, pa si bil kar hitrejši. Ja. Si bil hitrejši, ampak je pa res, da si se tudi legel dvakrat, tako da sem te v bistvu nazaj dubil. Ja, v bistvu si me nazaj dubil, prehitel, pa pol, ja, je bila borba. Ne, super, no, sem bil hitrejši, ampak mi je všeč tudi tvoja vožna zaenkrat. Me je bilo bolj strah završana na 450, ker sem rekel... Zdaj mogu un klip, da to mis, and half an hour later, še zmer. ja, še zdaj. Še zmer, ja, ja. Ne, ja, sem bil boljši. Ja, dobro, ajde. Ne, poznam, nimaš kaj, ampak veš, koliko je še do sezone? Mam, ja, ni še to tako. Sezona je že 14 dni. Jaz sem si leto zadal, da bom imel, sej to, ti imaš 90 derk, jaz sem si za leto zadal, da imam 100 treningov v enem letu. Da grem 100-krat na motor. 100-krat na motor? Ja, ampak zdaj sem že na šterki. 11, kjer ga smo? Ne 100 dni, ampak se pravi 100 dni na motorju. 100 dni na motorju, ja. Tako da ja, jaz verjamem v to, da mi bo ratel, no. Ni mi še jasno, kako bom spet. Boš. Imamo to. Malo biznis na stran, pa bo, ne. Ja, ja. Tako je. Še bolj ne gre. Sam da koledar pogledam. Ja, ja. Ja, sem frej, ja. Ja, ja. Sve je to. Evo, ja, neč, to je to. To je to, v bistvu s tem smo zaključili prvo letošnjo vdajo. Matej, tebi še enkrat hvala za obisk. Mi se pa vidimo, ne. Tako, ja. To je to. Brez brems, Speedway. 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 Tako je. Ukradli ste to. Ja, ja. Spoštovani diski, cenjene ploščice, Luka in Jaka, hladna kot bremze svetovnega prvaka.